chilana. Dobro jutro! Dobro jutro, dobar dan. Petak je, a? Petak! A, petak je, zadnji dan u tednu koji imamo še naše oddaje v živo, tako da bomo iskoristili to do bomo konca. Iskoristili. Upam, da boste tudi vi, pogledajte na Ljubljano. Danes, ja, kaj pa vem, tako prijazna oblačnost je, se mi zdi. To si pa se pa dobro izrazil. Prijazna oblačnost, ne grozeča. Ne grozeča, tisto, ja, zdaj se bo usul. Prijazna oblačnost, ki pravi, lejte, lahko greste ven, brez da se namažete s kremo za sončenje. Ne? Ja, ja. Ampak mogoče se ne preveč z make-upom namazati, ker ni čist nujno tudi. Ampak... Kaj pa to veze zdaj? Ja, da se ne bo usul, da se ne bo dež usul. Aha, in potem razmazal make-up, ja. V tem smislu. Aha, ja, to je pa treba paziti, ja. Ne vem, ne vem. Nimaš potem, da nisi panda ali kako že. Panda, ja. Najmanj rasistična žival, veš, to poznaš to panda. Ja, ja, ker je... Ker je bila črna, pa še azic. Ja, to je pač... Bodimo pande, ne? Ja. Bodimo pande, vsi. Drugače pa ja, petek je tudi čas, ko dobimo novo Suzi. In danes zanimive vsebine. Milan je Mekicer. Moški mi na televiziji dovoljeno več. To je dobra tema za debato. To je dobro. To morda lahko vžgemo potem v kakšni debati voditeljev. Ne? Ali je, mislim, res dovoljeno več? Lahko probava. Ja, ne vem. Greva vsak nekaj, se pravi, skozi stopnjo ved, kdo si upa zdaj več poveda tukaj na Ljubljana TV. Pa da vidimo, kdo bi bil več komentarjev. Okay? Ja, na koga bo bolj buren odziv. Ja, ja, bomo, lahko naredimo en test. Morda danes, morda ne. Potem Damjano David, ne, ta pevec Måneskinov, ki so zmagali na Euroviziji, je notri evrovizijski zmagovalec obnorel Slovenke. Mm. Lepe fotke, moram reči. Ja, ne vem, Maš, se lahko, ti si tudi Slovenka? Ja, sem ja. Aha. Ja, jaz moram reči, da sem ga že precej izgooglala, no, če to aha, kaj povej. Si, ja. Pa ne samo njega, vse člane. Si se že sama pozanimala, si naredila, did your research. Ja, vem, vse vem. Vem tudi, da ima punco zelo lušno. In da so vsi, mislim, vsi člani, ja, ker drugače bi pa imela šanse. Ne? Jah, ne vem. Drugače pa bi bili. Pevci se med sabo tako, se mi zdi, da kar privlačite. Potem, ja, nove tatu zgodbe Slovencev, tatu. Ne? Tatu. Kdo vse si je po koroni že umislil novo tatu od Slovencev? Mm. A bi imela kdaj kakšen tatu? A veš, da ne. Jaz tudi ne, ampak prav tako... Jaz sem tak človek, ki se zelo hitro spreminja in se mi zdi, da bi zelo hitro mi ne bil več všeč tisti tatu, pa bi hotela že kaj drugega. No. S tem, da tatu je kar zoperen dol dajati, ne? Koga enkrat? Ja, ni to kot make-up, ne? Ja, je treba kaj laserska ali kako? Ne vem, ampak jaz tudi to me prav, no, mi ni. Sicer na kakšnih ljudih mi je lepo videti, ampak tako sebe pa ne vidim. Ja, mislim, meni je tudi lepo videti na drugih pa to, samo jaz tudi, kot si rekel, sebe ne vidim v tem. Dej še, hočemo trače! Ja, naša Šana Flogi je spet notri, ne? Ona ima vedno, ne, kakšne zadeve. Zvita Feltna je bend za žur. Ja, poznam to tega. Sem bil že enkrat na njih. Si bil? A so? Ja, ja, dajmo reči. Jaz sicer nisem toliko za te veselice bende, ampak dobro, so mladi, imajo energijo, delajo kar dobro musko, no, tako da. Pa kakšnim je pa to najbolj noro, tako da dobro. Male modne princeske, od hčerkice znanih svetovnih zvezd in kako imajo lušne oblekce. Wow. Tudi to je notri. Pokojni je, ne, Damjan pa pravi, da prihaja čas za naju z Niki. A Niki je verjetno partnerka njegova? Ne, hčerka. Hčerka, aha. Ja. Partnerka je pa, žena je pa Taja.
Taja, lepo. In zdaj se bo posvetil bolj hčerkici, kar mislim, da je prav. Ja, pa Jernej Damjan je tak, a ni prav, on je tudi kot človek, meni bil vedno tako zanimiv, dober, prijazen, tak mi. Ja, res deluje, topel deluje. Ja, ja, ja. Na sveti Ane Marije Mitić, mamice, vzemite si čas zase. To je res. Mamice, Pa Ano Marijo Mitić smo imeli tudi tukaj smo v našem oddaji, ravno o tem govorila, o tem portalu Mama, Mama Marija, ne? Ja, res je. Fajn, Ana Marija je carica. Super je. Tako da, to in še marsikaj o Suzi, pa seveda tudi križanke in horoskop, tega bo Luka prebral, ko pride kot gost, ker Luka vedno želi horoskop prebrati. Tako da ja, danes bo Luka gost, mogoče lahko povemo. In kaj nas čaka sploh, ja. Kaj vse nas čaka? No, na začetku petek je, ne? Petek je dan za dober začetek in dober začetek je dobro z dobrim. Govorili bomo o zeliščih. To je ena res zelo zanimiva tema. Mene to veliko zanima. Doma smo vedno nabirali ta neka zelišča, pa čajčke kuhali. In jaz mislim, da je res nekaj na tem, da za vsako bolezen rožca raste. No. Yeah. Več o tem. Tako da... To je definitivno, na tem je vredno ostati, se bomo kaj zapisali. Ful so mi všeč te modrosti, sploh, ki imajo te naše babice, poznajo vsako rožo. Danes tako naša generacija, tudi sam osebno, pa zelo mal in je to res tako slabo, ker res te rastline imajo toliko enih pozitivnih učinkov, pa ne samo zelišče, tudi tako razne rastline, pa za kremce, pa za to. Tako da jaz mislim, da bi res mogli malih našim babicam na kakšno izobraževanje, da ne bo to znanje izumrlo. Čeprav po drugi strani imamo pa mi za internet, pa Google, pa za vsako tegobo, ki jo imaš, opišeš, kjer zelišče je primerno za to, ali pa rožca. Ja, pa ti vrže ven, ne? Recimo, ja. Sem res, da babice zgodil... vejo bolj iz lastnih izkušenj in bolj preverjene informacije so to. Ja, čisto sigurno. Pa tudi nekako, veš, ti tudi lahko pogooglaš, pa še vedno ne veš, kako bi pa to izgledalo, ne? Vidiš na slik, pa ne veš, je zdaj to taka roža, je taka rožica, ali kje sploh raste, a ne, aha, ta pa zmeri raste, babica pa babica pove, reče, ja, tam levo, če si šel, pa pod tistem drevesom tam. Tam pa vedno raste, ja. Tako da poslušajmo babice. In dobro z dobrim. Tudi in dobro z dobrim. Povedali. Tako je. Potem bomo pa šli na športne teme, oziroma na specifično športno temo, odbojka na mivki, Tadej Boženk bo z nami tukaj gost. Pogovarjali se bomo o odbojki na mivki. Ne? V bistvu to je en tak zelo priljubljen šport, tudi med rekreativci, lahko rečemo. Sploh poleti, ko, ne? Ja, ko je vroče in na plaži se lahko igra odbojka na mivki. Seveda je pa to tudi profesionalen šport. Ne? Uh-huh. Tako da več o odbojki. Tudi olimpijski šport. Tudi olimpijski šport je, res je. Potem pride sem le Dare Pejič. Kodiranje v živo. Sliši se zanimivo, v bistvu je to kodiranje, glasbeno kodiranje. Ja, v bistvu je to programiranje glasbe v živo. Zanimivo. Proti, ne? To je neko DJ-niranje z programiranjem. Ja. A kako bi človek sploh rekel temu? Ja. Prvič slišim za to, v resnici. Preden sem izvedela, da imam tega, da bomo imeli tega gosta, nisem vedela, da to obstaja. Zanimiv, jaz komaj čakam. Ja. Potem pa voditelji Ljubljana TV se predstavijo, danes je na sporedu naš Luka. Tako je, malo več bomo izvedeli o njemu, ker je zanimiv človek, ne? Tako da to bo za pogledati. Če pa kaj je pa zanimiv, danes še ne bo v vlogi voditelja, že v vlogi voditelja je precej sproščen. Ne vem, v kjero smer bo šlo zdaj. A da bo čist sproščen? Zdaj, znaš, da bo zdaj za pet. Ali pa bo zdaj tak. Ja, rodil sem se v Ljubljani in obiskoval osnovno šolo. To bi bila kar presenečena. To bi bilo kar tak šok bi bil. Ja. Bi bilo pa zanimiv. Bomo videli, s čim nas bo presenetil. Luka iz te perspektive. Je kar legenda, no. Ampak legende so pa tudi legende z daljšim stažem, no. In dve legendi lahko omenimo. Na današnji dan v rubriki. No, pozabili smo zdaj še pomeniti čist na koncu. A ja, joj, prosti, uganko, rokova minuta za uganko, pardon, zdela sem ti tvojo minuto. Sej dober. Ja, minuta za uganko bo tudi. Tako da vsi ljubitelji logičnih zagonetk ostanite prav do konca. Ok, no zdaj pa povejno. Jaz mislim, da bi Janez Vajkard Valvazor zagotovo znal rešiti svoje uganko. O, zakaj si pa njega omenila? Le zakaj? Na starem trgu v Ljubljani se je tega
leta, v bistvu tega dne, leta 1641 tega dne, rodil kranjski plemič in zgodovinar Janez Vajkard Balvazor. Študiral je pri jezuitih, zanimivo, dodatno pa se je izobraževal potem tudi na potovanjih v tujini. Preučeval je zgodovino domovine in izdal obsežno delo Slava Vojvodine Kranjske, ki jo vsi poznamo. Vsaj v šoli smo se učili o tem, ne? Zaradi velikih stroškov je moral prodati večino premoženja, med drugim tudi grad Bogenšperk, ne? In to smo se že pred oddajo pogovarjali z Rokom, da to pa je predanost. Ja, če ja. Predaš grad, prodaš da, grad, da lahko da, izdaš knjigo. Res. To je true pisatelj. Ja, poleg tega Slava Vojvodine Kranjske je v bistvu number one virov pr nas, praktično... Vse! Karkol, tudi za zelišča. Ja, res, kjerkol se loteš. On je pisal vsaki vasi, vsakem kraju, tako da je v bistvu brez tega te knjige bi vedel res velik manj, kakor vemo. No. Tako da, bravo, Janez. Hvala, Janez. Hvala ti za to. Ja. Zanimiv, res predan človek. No. In je v bistvu prehodil celo to deželo Kranjsko, okoliške kraje in zelo natančno se posvetil in opisal. No, poleg tega pa se je na današnji dan rodil tudi angleški pisatelj, novinar in mornariški častnik Ian Fleming, in sicer leta 1908. Po neuspešnem študiju se je preizkusil na več področjih, nazadnje pa je pristal v pomorski obveščevalni službi. Po vojni je pričel pisati in izdal 17 knjig o agentu Jamesu Bondu, pričel je s Casino Royale, najbolj uspešna knjiga pa je bila Iz Rusije z ljubeznijo. From Russia with love. From Russia with love. In v bistvu njegova dela vsi poznamo, ampak yeah. Bolj preko televizije. Ne? Yeah, bolj so znani filmi kot same knjige. Mislim, da je tudi Sir, da je bil Sir. Torej Sir Ian Fleming. Takole. Dobro, šli smo malce v zgodovino, šli smo v bližnjo prihodnost. Aha, pa je James Bondo. Kako je? Zmeri ten hod in pa je tistom krogu. A gledaš filme o James Bondu? Ja, nisem zdaj največji fan, ampak sem pa po mojo skoraj vse pogledal. Čeprav zdaj, ko gledaš nazaj tiste iz 70-ih one James Bonde, meni je to grozen, ker so imeli tiste kao računalniške efekte, kada bi igral igrco v 80-ih. Ampak dobro, drugače so pa kultni filmi. No. Zelo je zanimivo tudi, kako se je pogled na žensko lepoto spreminjal skozi čas, pa kako se je nasploh ja, ženske pravice in vse to. No. Tako da, se kar odraža ja. Ja. Na James Bondu, ker že toliko časa franšiza obstaja, da lahko res spremljamo. To. Lahko pa preverimo še, kako se v studiju za vreme aktualne novice in promet počuti Gala, ki bi lahko tudi bila Bondovo dekle. Morda, o, brez dvoma. Jaz mislim, da marsi katero Bondovo dekle. Aha, ne bi znala takole napovedati vremena. Tako ne vidi ta moje kolegice, a ja. Entitete. Aha, v bistvu si ti Bond, to pa je Bondovo dekle zraven tega. Ja, tako. Dobar, a ne, klasi... Ja, vidite, spet, bela, ne, bela je. Zakaj, spet, ale? Ampak ta je pa ekstra bela. Ta je pa ekstra bela, to je pa Bond. Še išče svojo identiteto, no. To je v bistvu Sneguljčica, ne, Snow White je. Ja. Bom jo dala malo na stran. Da tebe vidim. Ta-ra-ta-ra. A ti gledaš filme o Jamesu Bondu, Gala? Jaz sem vse pogledala takrat, ko so bili. Mislim, sicer tistih ta starih nisem gledala, ampak potem sproti, ko so prihajali ven, sem jih gledala, ampak niso name naredili tako zelo velikega vtisa, da bi dejansko se spomnila. No. Zadnjič sem bila pri starših in je bil ravno po televiziji tisti, ko je... Ja, najbrž je bil ravno tale Casino, no. Ker je tam v kazinoju igral
No, čeprav v kazinuju je v masi, kjer, mislim, nisem ampak, kazino rojalitist. Joj, no, ne vem, kateri je bil, ampak v glavnem tisti, ko ga se skupilo s pijačo in potem gre do avta in si da tisti šot skoraj, da adrenalina ali kako že mislim, in potem ga tista bejba reši in... Mislim, da je to kazino rojal, ker mislim, da kazino rojal je tudi od... Eden izmed bolj priznanih. Dobro no, ampak sprejeti. Meni je prav zanimivo, ker od vsega, od celega filma mi je ta scena nekako najbolj ostala v spominu in tudi, ko smo gledali film, sem bila tako, ojoj, tega se pa pravzaprav ne spomnim, ampak pa sem bila pa, a ja, to je tisti, ki gre do avta, pa se pol komaj da reši. tako da ne vem, meni kako to tem, moj možgan deluje, ampak... V tem filmu najbolj zanimiva Eva Green, jaz obožujem njo. In aha. Ona je Bondovo dekle v Casino Royale, ne. Sam je, je packa. Aj packa. Je packa, ampak ja. Je, opas, je, je dobra opasna packa. Opasna žena. Ja, dobro, dobro. No. A ima pa... kdo od vaju najljubšega Bonda? V stilu igravca? Ne vem, Pierce mogoče, bro. Kako je že Pierce, Pierce Brosnan? Brosnan ja. On je bil, on je bil Bond naše mladosti, mogoče ja, se nam je zato najbolj utisnil. Ja. Samo jaz pa nimam nekih... Zame je to bilo res precej tako površinsko vse skupaj. Ja, pa ja, nisem se, ponosna ja. Na to. Zdaj bi se najrajši kar malo skrila, ampak... Ja. Drugače ne, tako splošno veljavno je, da je Sean Connery ja. Najbolj legendaren aha. James Bond. Ne. Ampak vsak ima pa svoj okus. Ne. To pa res. Jaz v bistvu nobenega filma s Seanom Connerjem nisem pogledala kot Bondom. Ti, a ja, ne, pa ti so... Ti so to so 90-ta, ne? Sean Connery, ne, ja, ne, 90. So Pierce Brosnan. Ja, zdaj sem pa Sean Connery je bil zelo na začetku. Ja, a, pa ima v glase. Pejmo raje v glase, preden se še kaj zarečemo, pa bil nas Beni iz režije reče, da to pa ne gre nikamor. Ja. Hvala, Gara, za tole. Ta-ra, ta-ra. Tako, se gledamo. se gledamo. A, Marička. Spremiš plesni izziv? Seveda. Zapleš Jeruzalimo in se poslami. Lahko solo. V dvoje. Ali v skupini. Lahko pa se jište dele pa nagrade. Akcija! Jeruzalimo. Posnetek pošli do 4. junija na info@lv.dj.si. Pozdravljeni.
Sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec. Dobrodošli nazaj. Ja, že smo nazaj. Med oglasi je bila precej James Bondovska debata. Ugotovili smo, da jaz nisem preveč James Bondovsko izobražen, ampak Maša nekako najbolje je pa naš režiser, on pa ve vse in midva dobiva James Bondovska navodila tako kot James Bond skozi slušalko. Tako je. James Bond. Ampak mi dva imamo pa boljš pokrito to uvodno glasbo. Toro, to, to. Ja, to imamo boljše pokrito, pa v bistvu imamo tudi bolj, bolj sva informirana. Ne? Res sva dobro informirana, ker za to poskrbi naša Gala. Ona je dežurni informator, tako da najbolje, da nas prvič danes informira, kaj se dogaja s prometom, vremenom in kakšna bo kakšna aktualna novička, a ne, ker vsak bond rabi tudi informacije. Informacije so ključ. Ključ, tako. Daj nam ključ, Gala! Ja, tajni agenti, pozorno poslušajte, čas je za prvi sklop novic. Mestna občina Ljubljana vse voznike in udeležence v prometu opozarja, da bo zaradi gradnje komunalne infrastrukture do predvidoma 20. junija, pardon, to bo najbrž julij, ker 20. junij je že mimo, za ves promet zaprta Kašelska cesta. Obvoz bo urejen po Zaloški cesti in cesti Španskih borcev. Od torka se še enkrat opravičujem, ker junij še ni mimo, kajti šele maj je. Obvoz bo urejen po Zaloški cesti in cesti Španskih borcev. Od torka do konca junija pa bo za ves promet zaprta ulica Bežigrad na odseku med Pleteršnikovo in Staničevo ulico. Do 13. junija pa bo zaprt tudi del Kurilniške ulice. Tako da, agenti, nikar se ne pustite zmesti, vi zagotovo veste, kateri meseci so in junij je tisti, ki bo mesec dokončanja del takole. Zdaj pa poleg te prometno obarvane novice še nekaj vesti slovenskih cesta. Ponekod po državi megla v pasovih zmanjšuje vidljivost. Štajerska avtocesta bo zaradi del med Vranskim in Blagovico proti Ljubljani zaprta od danes 28. maja od 20. ure do ponedeljka 31. prav tako maja do 5. ure. V Novem mestu bo popolna zapora v krožišču Tabletka, predvidoma v soboto in nedeljo med 7. in 19. uro. Mejni prehod Sečovlje bodo odprli v noči na 1. juni ob polnoči. Na ljubljanski vzhodni obvoznici poteka obnova priključka industrijska cone Moste, letališka cesta, tovorni promet in avtobusi na 3,5 tone so iz smeri Štajerske proti Dolenski preusmerjeni na severno obvoznico. Za več informacij o delih na ljubljanskih cestah pa lahko območje zanimanja enostavno pregledate na spletnem portalu Prom.info. Takole še preverimo, kakšno bo vreme. V Ljubljani zaenkrat še oblačno, vendar bo kasneje pretežno jasno, zjutraj bo ponekod po nižinah še megla ali nizka oblačnost. Čez dan bo v notranjosti občasno zmerno oblačno, najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem popoldne bodo krajevne padavine. Na Primorskem bo zapihala šibka burja, najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 14 do 18,
na Primorskem vse tja do 23 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, popoldne bodo krajevne plohe. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki bo v ponedeljek ponehala. Takole, tole so prve novice, sedaj pa agenti, pripravite se na nadaljevanje programa. Se gledamo. Se gledamo. Hvala, Gala. Ja, pa lahko rečem, da v Suzi je tudi Sean Connery omenjen. No, ja, wow. Umrl je namreč lansko leto. Ja, in ni umrl zaradi COVID-19, to piše. Več to je pa ključen podatek. Več pa si preberite. Ključen podatek. Je pa tule, ne, že kar starejši gospod, pa še zmeraj šarmanten v kiltu. On je igral točno še ime Rože. Si gledala ta film? Nisem. Umberto Eco, ki je napisal. Jaz ga nisem gledala. Je pa to zelo kulten film in zelo kultna knjiga. Ja. Ja. Ja, dobro, marsikaj je James Bond zmogel, ni pa znal narediti časovnega stroja kot naša Gala. Ne? To je ja, pa... ja. Ja, lej, ne, to je pa bolj Q delo. To je to, ko so taki šarmantni, pa me potem čisto zmedejo. In potem... Gala je v bistvu Q naše oddaje, lahko rečemo. Tako da, hvala, Gala. Mm. Ja, mislim, da bom morala pa kar še malo žgancev pojesti, da bom ja. se tako oklicala. Ja. Ampak ja, bom zdaj vmes med vajnimi intervjuji, pa med oglasi, pa mogoče do naslednjič bo že bolje. Prav, potem se pa gledamo. Ja, tako je, se gledamo. Oh, mi pa zdaj ne, se bomo gledali čez nekaj trenutkov, kaj ti ponovno je čas, da gremo v oglase. Pa ne, že spet. Ta-ta-ta-ra. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesoljni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skoč srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravno odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV. Jerusalema i kajalami Zapleš Jeruzalemo, se posnami in pošli posnetek do 2. junija na infoafna.tvlj.si. Poleg tega, da se boste pri tem imeli noro fajn, si pa lahko prislužite še kakšno od čudovitih nagrad. Akcija in zapleši Jeruzalemo! Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Hej, vidva stručkota, kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Lepo zdrav, že smo nazaj, ampak ne bomo dolgo. Ne, tukaj v studiu Figovec ne bomo dolgo, kaj ti gremo na teren. Ja, petek je čas naše stalne rubrike Dobro z dobrim, kjer odkrivamo različne načine, kako v bistvu sodelovati z okoljem, kako kakšne različne zanimive... Različne dobre krožne zgodbe. Krožne zgodbe, tako kako biti ekološki, kako živeti na ta pravi način, ne, povezano z okoljem in naravo, ga ne preveč obremeniti in tako naprej.
naprej. In danes bomo na to temo govorili tudi, ko bo govora o zeliščih. Tako je. Pija se modi na terenu z Natašo Ferrant, Primožem Černelčem in Lenko Puh. Tako da, dobrodošli vsi! Tako, lepo pozdravljeni, tukaj se že ukvarjamo z rastlinami, kar nekaj, kot vidite, jih je že okoli nas in tele že veselo čakajo na zasaditev. Se pravi, danes bomo govorili o zeliščih. Zakaj natančno pa? Ja, današnja krožna zgodba je namenjena temu, da podpišemo oziroma se zavežemo na nek način, da bomo v Sloveniji pili vsi čim bolj zdrav čaj. Namreč kot država imamo slogan, ne, pametni, kreativni in zdravi. Realno smo v svoji pametni specializaciji kot država zapisali, da bomo pospeševali gospodarstvo na področju pridelave naravnih proizvodnje pa naravnih zdravil in kozmetike. Naš predlog je, da začnemo s čajem. Ne, ker čaj je na nek način osnovna surovina, iz katere se potem lahko pridelujejo tudi drugi zvarki. Ne, že Pehta je rekla, da za vsako bolezen rosca raste pametnemu kekcu. Mi smo v naši skupnosti Pehto povabili zraven že pri kuhanju zdravih juhic. Smo ji pač dali to vlogo za čimbnic in tega. Zdaj je pa čas, da ji damo to zeliščarsko vlogo. Zdaj, zakaj smo se dobili ravno ob tej kapilarni gredi v domu v Deosu v Črnučah? Ta greda je nastala že pred dobrimi 4 leti, ko smo se povezali ravno zato, da bi imel kuhar v bližini, ne, pri roki, res sveža zelišča in začimbnice in bi s tem seveda dal okus starejšim ljudem, tisti, ki so ga bili pa navajeni čez življenje. Seveda iz tega ven izhajamo, da sama pridelava in predelava pa zelišč mora biti čim bližji, čim bolj lokalna, ne, ker seveda, če to pride po ne vem kolikih tisočih kilometrih, nima več tistih zdravilnih sestavin, nima te svežine in tukaj mislimo, da moramo s tem, da bomo ponudili ranljivim skupinam, se pravi otrokom in starejšim in vsem nam na delovnih mestih doma zdrav čaj, svež, čim bolj lokalno pridelan, bomo seveda spodbudili tudi večjo pridelavo in predelavo, ki je bila v naših krajih pomembna dodana vrednost na kmetijah. Namreč... Bila? Ni več? Ne. Ne. Žal ne, zato smo tudi danes povabili v goste Natašo iz Inštituta za pivovarstvo in hmeljarstvo Slovenije Žalca, ki že več kot 15 let vodi področje razvoja zelišč in aromatičnih rastlin, da nam bo povedala, kakšen je potencial na tem področju pri nas. Seveda, gospodarski pomen tej dejavnosti bomo dali pa samo mi potrošniki, da bomo pač pili več tega čaja in seveda tudi pravilen odkup od teh, ki bojo pridelovali in seveda celotna zelena oskrba, ne, ker če katera točka v tej verigi oskrbe pade, ne, potem nekdo lahko prideluje, pa mu noben ne odkup, pa mu noben ne zapakira v neke filter vrečke kakovostne in seveda ne more priti do končnega uporabnika. Ja, zdaj, kot verjetno slišite, smo zdaj sicer v čudoviti naravi, a ravno zraven tudi nekaj delajo, ampak ne bomo se pustili motiti, ne nazadnje, o zeliščih lahko govorimo tudi vedno bolj o njihovem gojenju, naprimer na balkonih. Tako, ja. Kapilarna greda je primer, ki je tudi primeren za balkon, ker namreč ima v spodni plasti poseben bazen vode, kar pomeni, da rastlini omogoča, da toliko vode počrpa s koreninami, kot jo potrebuje. In seveda to pomeni, da je pridelek oziroma trajnost pridelave bolj preprosta, tudi za tiste, ki nimamo ravno znanja, koliko in kdaj kakšno stvar pa zalivati. Tukaj imamo zdaj kar nekaj različnih rastlin. So te mogoče boljše za naše podnebje ali zakaj ste izbrali ravno te? No, zdaj to bom pa povabila Nataša, da kaj pove o tem, zato ker jaz sem res bolj tista, ki bom kot prodajalec povedala, ne, da čaj, ki je svež, ne, ima tako lepo zeleno barvo večinoma oziroma neko barvo in seveda ni zdrobljen. Ne, tako da, če doma pogledamo svoje filter vrečke, bomo videli, da bo tam noter zelo zdrobljeno. Se pravi, je prišla v našo državo nižja kakovost čaja v delač, ne, tista prva klasa, če bomo imeli pa slovenskega, bo pa takole lep lahko. Ne, tako da zdaj pa glede rastlivo pa Nataša.
Hvala. Vprašali ste za današnji zbor, ne, da zakaj smo te izbrali. V bistvu vedno gledamo, kakšen je naš namen, kdo bo uporabljal in na kakšen način. Tukaj glede na to, da so starejši občani, sem zelo pohvalno in vesela, da je visoka greda oziroma kapilarna greda visoka, koliko je 40 cm je. Torej tudi tisti, ki so na vozički, bodo lahko sem prišli, se dotaknili, tudi utrgali kak, tudi kak listek, tudi poskusili. Predvsem pa je to za okras, pa za prijetno počutje. In hkrati sem izbrala večina enoletnic, kajti običaj je, da se takele visoke grede, sicer kapilarne, mislim, da se ne posedajo toliko, se ne posedajo, ampak visoke grede se posedajo, zaradi tega v bistvu trajnice vsako leto moramo na novo posaditi oziroma presaditi, ker moramo od 10 do 20 cm svežega komposta oziroma substrata nasuti. Če pa gremo zdaj kar od rastline do rastline, v bistvu timijan, drobnjak, žajbelj, sicer pisani, torej malo krasni, ampak zaradi tega nič slabši, rožmarin, ananasov žajbelj, citronka, origano, in pa rožnkraut, seveda še traj sem pa pozabila povedati. To so rastline, ki se uporabljajo v kuhi, lahko jih uporabljamo večino od teh tudi za čaje, za domače čaje, zlasti tu je citronka, potem rožnkraut, timijan in pa ananasov žajbelj. Tako da, bom rekla, na tej gredi je večina zelišč, ki se uporabljajo za čaje. Nekaj od teh lahko tudi v kuhinji, kot je drobnjak, potem tale zamorska kumina in pa origano. Tu imam pa še malo spomina na stare čase, torej to je pa navadni mak, ki je tudi enoletnica, naredi lep, enostaven cvet, značilen je za žitna polja kot plevel, vendar tudi značilen za slovensko krajino. In glede na to, da ti ljudje se sigurno še spominjajo žitnih polj s plavico in makom, torej ko še ni bilo toliko herbicidov, jim bo pričaralo neko domačnost iz dobrih starih časov, kako rečemo. Se pravi, tista polja, ki imajo mak gor, so bolj vredna, mogoče imajo manj pesticidov? Ja, tako nekako, ker mak in plavica ne marata pesticidov, torej tam, kjer je ali pregnojeno ali preškropljeno, ni. In zaradi ni teh dveh plevelov, je pa znano tudi, da v ekološki pridelavi, če gremo, recimo jaz lani šla po Prekmurju in je marsikatero žitno polje že ob robu bujna plavica in tudi maka je kar nekaj. No, to je super, če bomo začeli uporabljati manj pesticidov, no, bo marsikatera ne samo rastlinska vrsta preživela, tudi za nenazadnje črnega močerila slišim, da ima več možnosti za preživetje, če uporabljamo manj pesticidov. Zelo me pa zanima tudi tale ananasov žajbelj. Zakaj se tako imenuje? Ananasov žajbelj ima aromo ananasa, je enoletnica in v bistvu se ga dodaja k čajem za okus. In v samem čaju, torej posušen ananasov žajbelj, nima tako intenzivne arome kot svež, zaradi tega svežega dodajamo kar v vodo, v poletne napitke, torej v vodo, to je tudi za poletje zelo ena enostavna pijača, če imamo zelišča, torej natočimo vrč vode in noter damo zelišča po izboru ali ananasov žajbelj, citronka, melisa, malo mete in imamo zelo osvežilen poletni napitek. Torej, tega žajblja ni potrebno preureti kot ponavadi salvije, tako so me učili. Seveda je salvija, vendar je bolj okrasnega značaja in pa tudi ananasovo aromo ima. Tako da v bistvu najprej smo ga zasledili v okrasnih nasadih, šele potem je prišel k nam kot tak žajbelj za čaje in okus ananasa pričara.
Pa ponavadi, ko se odločite za čaj, naredite mešanico ali pijete vsako posamezno zelišče posebej? Jaz osebno imam vsako zelišče posebej, seveda, če dobim mešanico čajev kot darilo, jo z veseljem vzamem in tudi popijem in imamo odlične slovenske čaje. To moram povedati, da dan danes je že veliko dobrih zgodb v Sloveniji, vendar to, kar je Lenka rekla, ni nekega centralnega povezovanja ali pa regijskega povezovanja, torej, da bi več centrov prišlo, več centrov se združilo in zato ponudilo večje količine suhih zelišč in s tem bi lahko res oskrbovali javne zavode vseh od šol, vrtcev, domov, starostnikov do bolnic in vseh ostalih. In nekako smo si zadali cilj, da v, recimo v prvih petih letih, da bi vsaj nekako do 50% v posameznih zavodih in pa začetek v drugih, da bi bilo s slovenskimi zelišči. Torej, to pa sta dve točki porabe. Ena je kot čaj, torej za osvežitev, za zdravilnost, drugo je pa kuhinja. Torej v kuhinji, da bi uporabljali sveža ali posušena zelišča in na ta način bi se povezale oziroma bi se zaokrožile lokalne zgodbe, torej pridelovalec, kmet, odkup, uporabnik in pa tudi, bom rekla, nekako vsi mi bi imeli več od tega, predvsem glede kvalitete. Kako pa je s količino, na primer tukaj vidimo zdaj tole kapilarno gredo, kot ste me naučili, je ta greda na primer lahko zadostuje za kuhanje za celoten dom starejših občanov, pred katerim se danes nahajamo? Nasmehnila sem se zato, ker točno veste za odgovor, da. Ampak pri zeliščih je ta rek malo je veliko. Torej, malo zelišča rabi za dober učinek oziroma velik potencial ima glede učinka. Sej veste, da tudi v jedi damo ščepec nečesa, pa ima jed karakter po tistem zelišču oziroma dodatku. Dejansko je, da je treba preračunati potrebe, ker nekako še nimamo neke študije oziroma jasnih podatkov, koliko posamezni segment, torej recimo javni zavodi, potem predelovalna industrija, farmacevtska industrija, galenski laboratoriji, koliko te porabijo zelišč letno oziroma kakšne so potrebe v Sloveniji. Ko bo to lahko pa to lokalno naredimo ali pa točkovno, recimo verjetno tale dom ima neko evidenco, koliko zelišč porabi, koliko tega nakupi, in iz tega se lahko izračuna, ker vemo, koliko je pridelek na hektar posameznega zelišča in pridemo do število sadik, ki jih pač rabimo za takšen pridelek in potem iz tega zračunamo, koliko tega rabimo. V tem delu bi pa jaz priporočila, ali imate, ali se povežejo s kakim lokalnim kmetom oziroma s kakim zeliščarjem ali pa bom rekla s preverjenim zeliščarjem. Tako da tole je pa res demonstracijsko oziroma da je izkoriščena ta kapilarna greda in jaz mislim, da še mogoče eno ali dve zelišči zraven in je to sigurno dovolj za porabo ene osebe. Seveda pa mora vsak vedeti, katerega zelišča potrebuje več. Recimo nekateri prisegajo na drobnjak in je ena sadika sigurno premalo, drugi mu pa ni tako ljub, pa je ena sadika popolnoma dovolj. Kaj pa na primer, če se odločimo za gojenje na balkonih, kako velike lončke bi na primer priporočali? Je pomembno, da so globoki, široki?
tudi zelišča potrebujejo dovolj substrata. In tako, ko ste opisala, dovolj široka glede na razrast rastline, recimo ena melisa ali pa meta, citronka, žajbelj, rabijo sigurno večji lonec kot pa en drobnjak. Ali pa tudi tale rožnkraut, ki je neprezimen in po zimi ga damo na okensko polico, je bolj, da je mal večji lonec kot pa malo manjši. Tako da so pa recimo v prvem letu je dovolj premer 20 do 25 cm, pol pa tako kot pri okenskih rastlinah za kak centimeter ali dva vsako leto povečamo premer lonca in seveda tudi globino, očistimo stare korenine in odmrle dele in na ta način pomladimo rastlino. Pomladimo rastlino, kako dobro se to sliši. Sicer najlepša hvala za enkrat, na kratko bomo skočili v oglase, po oglasih pa vam razkrijemo tudi, kaj se skriva v temle lončku. Tako da le ostanite z nami. Vabimo vas na izziv. Do 2. junija nam pošljite svoje posnetke plesa Jeruzalema. In 11. junija bomo izžrebali najboljši posnetek, ki ga bodo čakale tudi dobre nagrade. Tako da čakamo vas, pošljite nam posnetke na info@tvlj.si. Poskusite, ni tako težko. Kaj je to 4K? UHD! T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kaj ti dobro gre skupaj z dobrim. Lepo pozdravljeni nazaj. Danes smo z dobrim v v domu starejših občanov v Črnuče, kjer se tudi, kot vidite, ukvarjajo z zelišči. No, zdaj pa sem obljubila, da vam bomo razkrili, kaj se je skrivalo ves čas v tem lončku, ki ste ga lahko videli. Tole izgleda skoraj prepovedano. Ja, to je v bistvu čaj. Konopljin čaj, seveda iz industrijske konoplje, ampak na koncu koncev konoplja obstaja samo ena.
Ne, zdaj, tisti, kateri v bistvu so to zdali v med prepovedane zadeve pred mnogimi leti, so naredili zelo slabo uslugo nam vsem, ne, ne samo ljudem, ampak tudi naravi, ker konoplja je zdravilna. Ne, včasih so čebelari imeli vedno ob svojem čebelnaku par rastlin konoplje in so čebele same se hodile tja zdraviti. Zdaj seveda konoplja je tudi bratranc od hmelja, ne, zato ni nič čudenega, da vam danes to v roki, zato ker inštitut, no, zdaj spet na robe reka, Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije je nekako za vse nas pridelovalce pomemben, ker raziskuje na področju tudi pridelave konoplje. In kar je zelo pomemben tudi na tistih področjih okoljskih, ki so nam vsem pomembni, da bomo uporabljali čim manj plastike tudi v kmetijstvu in da bomo seveda znali nadomeščati z naravnimi materiali, kot je konoplja, tudi neke druge stvari, od čajev, ne, do postelje. V slovenski postelji recimo reže konoplja slovenska na mesto kokosovih vlaken. Ne, se pravi, nekako imamo mi pač zgodovino, ne, da lahko preživimo s tistim, kar nam je dostopno pri roki. Ne. Nam ni treba voziti nekega materiala v daleč. Tako da zdaj pa tist, kar je pomembno, je to, da sama pridelava rastlin na večjih površinah omogoča oskrbo prebivalstva. Ne. Mi recimo ne moramo reči, da bomo samo z pridelavo zelišč blizu kuhin, ne, zadostil pač celi potrebi, pač iz razloga, ker je so zelišča in začimbe pomembne tudi v drugih produktih, ki nastajajo v industriji in seveda, ker nima vsak možnosti sam in ker je treba tudi to na nek način konzervirati čez zimo, ne, posušiti, sušilnice prave. Ta razvoj tehnologije je kljub vsemu prinesel tudi pluse, ne samo minuse, ne, in iz tega zornega kota je pomembno, da je povezava med raziskovalno inštitucijo kot je inštitut in med socialnim podjetništvom, kot smo mi, ki v bistvu na nek način bo do nadaljnega krožil to krožno zgodbo, da bo se stvar enostavno spremenila, da bomo lahko rekli, da v Sloveniji res pijemo slovenski čaj. To bi bilo super, tudi verjetno ohrani več zdravilnih učinkovin, če pride tako od blizu. Ja, ja. Od vonja, ne, von v bistvu z starostjo in nekim mečkanjem se razdeši, ne, čaj. Od vonja do seveda vseh sestavin, ki jih ima noter, na koncu tudi od barve. Ne. Ta je sicer čist sam zelen, ne, ker je konoplja, drugače so seveda čajne mešanice, so rastline tudi, ki imajo lepe barve. In seveda vse to prinese, se pravi, ko ti vključiš vsa čutila, ne, je v bistvu tudi učink potem večji. Ni samo lepota pa von, ampak prav učink. Ne. Temu lahko reče nekdo placebo efekt, ne. Jaz pač pravim, da so učinkovine pridejo do izraza. Ne. No, in učinkovine prihajajo do izraza tudi z inštitutom. Zdaj, kako točno pa se hmeljarstvo, na primer, sploh povezuje z zelišči? Ja, Inštitut za hmeljarstvo in pivovarstvo Slovenije je bil ustanovljen že leta 1952 in ustanovili in zgradili so ga hmeljari z lastnimi prispevki, torej to je res visoka zavest, jaz temu rečem, da so začutili in tudi izpeljali začutili so potrebo po novih znanjih, po razvoju stroke in raziskav na področju hmeljarstva. Zaradi tega so postavili inštitut za hmeljarstvo. Najprej se je imenoval Hmeljarski inštitut, zaradi tega Lenka tudi malo, bom rekla, se kdaj zmoti pod narekovaji, ampak sej vemo, zakaj gre. In potem, skratka, inštitut se je razvijal, najprej je bila, glavne panoge so bile oziroma področja žlehtnenje, novih sort, razvoj agrotehnike v hmeljarstvu, kemijski laboratorij, torej proučevanje kvalitete. Potem z leti je to raslo tudi z oddelkom za varstvo rastlin, torej so proučevali bolezni in škodljivce, ne samo na hmelju, tudi na ostalih kmetijskih rastlinah in tam okoli leta 70 je prišla ena huda kriza v hmeljarstvu, ker nekako tam vsakih 7 do 10 let
poletje ena huda kriza v hmeljarstvu zaradi ali zaradi viškov, ali zaradi kakih bolezni, ali zaradi vremenskih ali tržnih nesreč, bomo rekli. In se je porodila misel raziskovalcev na inštitutu, kaj bi dal v ta hmeljišča za premeno oziroma kot alternativno kulturo in so prišli do zelišč. Zelišča so zelo pestra skupina, lahko jih sadimo od morja do Alp oziroma tudi v Alpe, od ravnic do hribovitih in zlasti, da se navežem na današnji čas, danes, ko je veliko malih kmetij, je pridelava zelišč, izdelava izdelkov in trženja leteh velika tržna niša in seveda povezovanje v lokalnem okolju. Da nadaljujem zgodovinsko zgodbo, torej, zakaj v kot alternativa hmeljarstvo? Hmeljarstvo ima velike sušilnice, torej sušenje zelišč je zelo pomembno pri stabilizaciji pridelka. Potem ima velika skladišča, ker če veliko pridelamo, moramo tudi skladiščiti, ker ni direktne povezave z uporabnikom. In pa tretje, samo znanje hmeljarjev. Hmel je zeljnata rastlina in večina zelišč je tudi zeljnatih rastlin in znajo in imajo in stroje in znanje, seveda z malo predelave oziroma priredbe bi to, se to da lepo izvaja tudi na eni hmeljarski kmetiji. In takrat potem so leta 1976 postavili vrt zdravilnih in aromatičnih rastlin. Na začetku je bilo posajenih 40 različnih slovenskih tradicionalnih zelišč. Potem je pa ta zbirka rasla z izmenjavo sorodnimi inštituti in botaničnimi vrtovi, tako v Evropi tudi, kot tudi širem po svetu. Moram reči, da tam okoli leta 1980 so dobili kar pestro zbirko semen z Kitajske in je bil prav en raziskovalni projekt pridelava kitajskih zelišč v Sloveniji. In recimo takrat je že bila na inštitut je prišla ashwagandha, torej indijski ginseng, ko se ji tudi reče, pa lampiončki oziroma volčje jabolko, fizalis, ki je tudi priznan in dan danes in v kulinariki in kot okrasna rastlina. Tako da, no in potem se je dejavnost na področju zdravilnih in aromatičnih rastlin razvijala v raziskovalno, strokovno in pa izobraževalno smer torej strokovnjaki oziroma naš inštitut se je povezoval tako v Evropi, kot sem že omenila, kot tudi širom po svetu, ne samo s sadilnim materialom, ampak tudi raziskovalno, torej to partnerstvo povezovanja in jaz jih dejansko občudujem v tistem času, ko ni bilo interneta, do kakih informacij so vse prišli in pa tudi kontaktov, tako da moram reči, da smo res vsi ponosni na naše prednike. Ja, najlepša hvala za to razjasnitev. Je hmelj tudi zelišče? Hmel je zdravilna rastlina in nekako zdravilna rastlina z zelo širokim spektrom delovanja. Ena zelo pomembno delovanje je blaženje menopavzičnih simptomov od vemo, bom rekla, ženske v mojih letih vemo, kaj to pomeni in torej, potem so določene sestavine, ki delujejo tudi na rakave celice. Potem ima seveda pomirjevalni učinek, potem diuretičen, torej odvaja vodo iz telesa. To mislim, da so glavne točke delovanja, seveda
pomirjevalno v kakih uspavalnih čajih ali pa pomirjevalnih, je vedno hmel zraven, potem tudi v teh, ki odvajajo poleg recimo koprive, breze, preslice, dodajo tudi hmel. Nekateri celo pijejo čisti hmel iz hmelnih, čisti hmeljni čaj iz, iz hmeljnih storžkov. Moram pa povedati, da je izjemno granak. In tudi to, da okoli 95% pridelka, svetovnega pridelka se porabi za v pivovarski industriji, kjer je tudi kot začimba, ostalo pa v farmacevtski ali pa prehranski ali pa torej v drugih smereh, je pa seveda z novimi trendi, da rečem, oziroma novimi spoznanji in to, da se dejansko vračamo nazaj k naravi, je potem tudi ta poraba hmelja večja. Moram pa še to povedati, da veliko ljudi si kupi sadiko hmelja in jo pridela sama zaradi tega, ker potem ve, da je res sonaravno pridelana in ker na tržišču se seveda kupi tudi posušene storške hmelja in tu te pač so pridelani konvencionalno zaradi tega, ker so iz hmelišč. Tako, najlepša hvala. Zdaj pa bi k mikrofonu povabila tudi še Primoža, da nam razložiš. Primoža, verjetno gledalci Ljubljana TV že dobro poznate, da nam poveš pravzaprav, kako lahko preko Dobro z dobrim sploh dostopamo do zelišč. Ja, v bistvu zelišče mi šele začenjamo. Res imamo namen doseči vse šole, vse vrtce, vse domove za starele po Sloveniji. Zato imamo tudi poseben, v bistvu okolju prijazen sistem dostave, ki mu pravimo zelena oskrba. Ampak, kot pravim, s tem začenjamo. Zelišče rabijo tudi malo, da zrastejo, ne, pa da se čaje naredijo, pa da dobijo tisto res žmohno aromo. Ampak že danes pa imamo zeleno oskrbo. In sicer, če pokličete na telefonsko številko 051-442-315, vam bomo po Sloveniji, kjerkoli ste, dostavili ali zelo domače jagode z kmetije Šketel, ali posebno solato Katalona, ki jo pripravljajo v grmu Novo mesto, ali šparglje z kmetije Ramovš, ali pa tudi vsem znan že ta paradižnik Lušt, ki seveda preseže tistega z Nizozemske, ne? Tako. Vsekakor, predvsem po okusu, a ne? Tako, ja, pač ni, ne, čez zvon pa okus, tiste vodeni, ni paradižnik to, ne. Tako. Primož, najlepša hvala, vas gledalci pa seveda vabim, da če ste mogoče izpustili kakšno informacijo, to le preverite na spletni strani Dobro z dobrim, kjer lahko tudi še enkrat slišite in vidite telefonsko številko, na katero so dosegljivi. Tako, nam se je sonce prikazalo v Črnučah, upam, da je tako tudi že v centru. Na kratko gremo v oglase, potem pa se vračamo nazaj v center v studio Figovec.
Spremiš plesni izziv? Seveda. Zapleši Jeruzalemo in se poslami. Lahko solo. V dvoje. Ali v skupini. Lahko pa si ište dele pa nagrade. Akcija! Jeruzalemo. Posnetek pošli do 4. junija na info@lvdjet.si. Vabimo vas na izziv. Do 2. junija nam pošljite svoje posnetke plesa Jeruzalema. In 11. junija bomo izžrebali najboljši posnetek, ki ga bodo čakale tudi dobre nagrade. Tako da čakamo vas, pošljite nam posnetke na info@tvlj.si. Poskusite, ni tako težko. Pozdravljeni, sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Takole že smo nazaj z oglasov, je marsikaj smo se naučili o zeliščih, sedaj pa je čas, da izvemo še, kaj se kaj aktualnega dogaja v Ljubljani in okolici, o tem pa je najbolj podučena in najbolj na tekočem naša Gala. Gala, lepo pozdravljena. Lep pozdrav Roku studio in lep pozdrav vsem gledalcem, čas je za še druge aktualne novice danes. 2. julija se prične mednarodni festival Druga godba, ki bo v Ljubljano in Maribor zopet pripeljal cvetober odlične domače in tuje glasbe. Organizatori se bodo potrudili, da bo program potekal v živo, od včeraj pa si za festival lahko zagotovite tudi vstopnice. Med domačimi izvajalci boste lahko slišali Kataleno, Zvezdano Novakovič, Katjo Šulc in dvojec Samuel Blues in Miha Erič. Z Hrvaške prideta legendarni Darko Rundek z ekipo ter rokerji Nemanja, v goste pa med drugim pride tudi afganistanska pevka Elaha Sorur, armenski pianist Tigran Hamasjan ter finski virtuos na harmoniki Kimi Pohjonen. Tako da pestro bo in lepo vabljeni, sedaj pa lepo vabljeni, da pogledate, koga Rok gosti v studiu. Se gledamo! Najlepša hvala, Gala, ja, res izvrstno se sliši tale festival, končno se bodo spet odri odprli tudi za tujce, že včeraj smo govorili o festivalu Godi Bodi, tokrat pa še Druga godba, ja, res krasni glasbeniki so na sporedu in le preverimo, če se kakšno vstopnico še da dobiti, no, jaz kar malce pogrešam živo glasbo. Hvala, Gala, se slišimo prav kmalu. Se gledamo. Takole. Ja, kot pa je Gala omenila, imam pa že v studiju novega gosta. Govora bo o odbojki na mivki, pridružil pa se mi je Tadej Boženk. Profesionalni igralec, lahko rečemo, in tudi trener odbojke na mivki. Tadej, lepo pozdravljen v našem studiju. Pozdravljen. Tadej, dejva začeti na začetku. Kako da si se sploh odločil ti za odbojko na mivki, kaj te je prepričalo in kdaj si sploh začel? To že kar gre nekaj let nazaj. Zdaj iz prve, če poštudiram, ne vem, vse enih 15, kar, a ne, smo začeli čist doma na Koroškem, na enem majhnem igrišču, kjer smo se dobivali s fanti. Sploh še nismo vedeli točno pri točnih pravil, kako ta odbojka na mivki poteka. Vsi smo bili iz dvoranske odbojke, potem pa te lokalne fante, ki so bili majčkem starejši od nas, smo videli, kako oni dobro zabijajo, kako je ta šport mogoč. Mečken drugačen, poseben se razlikuje od dvoranske odbojke. No in tu mislim, da je zrasla ta ljubezen, ko pač zelo rad imam naravo. In tu mislim, da se je vse skupaj povezalo. Odbojka, narava,
evo, odbojka na mivki se igra zunaj, na soncu, vetru, evo. Ja, ampak zanimivo, takrat odbojka na mivki ni bila niti tako popularna, igrišča so bila bolj redka, zdaj pa lahko rečemo, da je to eden najhitreje rastočih športov. A ne? Res je. Takrat je bilo tako, na Koroškem sem videl, da smo kar imeli neko svojo ligo. Koroška liga se je imenovala takrat celo eni 6 turnirjev, mislim, da je bilo. In to smo mi mali mulci takrat igrali, gledali, tudi Tine Urnaut je igral na tej ligi. Ko pa res je bila neka popestritev in od tam mislim, da je vse skupaj šlo pol res mečken gora. Ne? Potem pa tudi smo prišli malo starejši v Ljubljano, tako smo začeli trenirati. In tako si rekel, ne, v zadnjih 4 letih, 5 je pa ta odbojka na mivki naredila res nek preskok. Mislim, da tudi na rekreativnem nivoju poznajo jo, vsak rekreativsko mečken se spozna na šport, že ve, kaj je odbojka na mivki, pozna ta osnovna pravila in mislim, da zelo radi igrajo odbojko na mivki. No, za naše gledalke in gledalce, ki mogoče ne vejo še toliko razlik med dvoransko in odbojko in odbojko na mivki, da mogoče samo malce opiševa na hitro, kaj je drugače, poleg tega, da smo zunaj na mivki? Ne, prvo igrata 2-2, si čisto po pravilih igrata 2-2, ni nič narobe, če se dobite s prijatelji, pa vas je tudi 4 na eni strani, pa na drugi važno, da se imate fajn, da igrate. Žoga je mečken drugačna, v dvoranski odbojki nimamo teh zunanjih vplivov, vetra, tudi dežja, sonce nas moti, a ne, ko igramo recimo. A ne. To so neke osnove. Igrišče je za meter ožje, pa za meter krajše, tako da mogoče tudi mečken lažje pobirati žoge po polju in dobimo skupaj malo več igre. To je pa to, no, kar se tiče podaje, to so pa že pol te tehnične zadeve, ko pa mislim, da niso to pomembne za to, da uživaš in da se imaš fajn. Ja, jaz sem zadnjič igral eden izmed teh pravil, ki mi tudi ni bil čisto jasen, da ne smeš na drugo ali kako s prsti čezdati, ne? Da tako, moraš odbiti. Ne? Tako, zdaj, če gremo spet na profesionalni nivo, tudi to je zdaj po novem že dovoljeno. Aha. S tem, da mora biti ta izmed zelo lep, preko ramena, brez rotacije, brez dvojnega dotika v dlaneh. Tudi to se počasi spreminja, postaja vse bolj atraktivno in tako da tisti malo bolj tehnični igralci tudi to že lahko s prsti dajo preko. Drugač pa v rekreativnem nivoju pa mislim, da se boljš postaviti pravilo, ne smemo dajati s prsti, če s prsti samo podajamo, torej z zgornjim odbojem samo podajamo, torej drugi stik je lahko podaj, ostalo pa udarec ali pa spodnji odboj. Mm. Ja, ena izmed prednosti, ne, tudi med korono je, da je to nekontaktni šport, poleg tega je pa izredno, lahko rečemo, dinamičen, zabaven, atraktiven pogosto in tudi se mi zdi, marsikateri šport, če smo povsem začetniki, imamo res težave. Tukaj pa lahko tudi začetniki nekako imamo čisto eno konkretno igro. A ne? To je ena izmed prednosti športa, bi rekel, da je tako. No. Tako se popolnoma strinjam. Res je, odbojka na mivki je, ko pogledamo, mogoče zahteven, ampak ko se ga lotimo, ko stopiš na igrišče, mislim, da kar gre vsak, mislim, da zna tisto žogo odbiti. Če imaš na drugi strani, mislim, zraven sebe še soigralca, ki je isto, rečemo, sposoben, se zna premikati, kakorkoli to znamo vsi. In potem kar naenkrat ta igra steče in začneš v tem uživati. Mislim, da pol samo nadaljuješ, več ko igraš, mislim, da dosti hitro dojemljiva je ta odbojka na mivki in dosti hitro lahko dvigneš nivo, sploh, če si, da imaš željo potem napredko. Ne. O Ljubljani imamo kar nekaj igrišč, čut nova nekako raste, v kjera so tista najbolj priljubljena, kamor Ljubljančani radi zahajajo? Ja, trenutno mislim, da v Črnučah, torej športni park Ludus in pa na Šentvidu, sta res te dve lokacije, ki pa mislim, da sta zelo zasedeni, zelo obiskani, dobra igrišča so z kvalitetno mivko, torej to, ko rečem kvalitetno, mislim s tem, da ni trda, da tudi če padeš po tleh, si nič ne odregneš in ja, tudi imamo, za pozim imamo tudi dvorano pokrito v Črnučah, to, ko sem rekel, športni park Ludus, ki je pa znotraj so tega, so 4 igrišča, tudi če je zunaj sneg, lahko pridete v Ludus pogledati, res lep objekt,
ker boste tudi sred zime lahko uživali te poletne ja, športe. Peščine, plaže, ne? Tako. Ker ni najbolj zaželeno, da pridemo tja ležet, ampak tudi športanje na mivki ti da nek res poseben občutek. No, ti v bistvu si profesionalni igralec, vsaj bil nekako, zdaj si pa se malce bolj v trenerske vode podal. Kakšna bi bil, kako bi opisal svojo športno pot? Pa moja športna pot je bila kar zanimiva. Skupaj se je začelo v dvoranski odbojki, ko sem rekel. Potem pa smo šli na odbojko na mivki, malo kombinirali čez poletje odbojka na mivki, čez zimo dvoranska odbojka. Potem pa ugotoviš, da ti pač tisto, kar je bolj pri srcu, se tiste držiš, ne, in to je bila odbojka na mivki. In začneš trenirati. Evo, tukaj smo pa šli pol, tako je, recimo, po rezultatih. A ne, ko si nekaj želiš, strmiš za tem, da to osvojiš in potem te to samo pelje navzgor. In na koncu prideš evo, do trenerske vloge, ki sem zelo vesel, da imam to priložnost, da radi pridajo te mlajši pari do mene, me vprašajo za nasvet in vse skupaj se je tako začelo, da smo postavili neko šolo, kjer me lažje najdejo, lažje dostopajo do mene, tudi do moje žene, ki je isto trenerka v tej šoli. In mislim, da se je to res lepo prijelo med tekmovalnimi pari, tudi pri rekreativcih. Tega tule gremo, ne. Se pravi, nekako, če šport imaš res rad, potem pridejo tudi rezultati in tudi rezultati ne samo v rezultatskem smislu kot športnik, ampak tudi rezultati v trenerskem smislu. Tadej prav kmalo se spet vrnemo, še kar precej vprašanje imamo odbojki na mivki, res je tak zanimiv šport, ampak čisto na kratko bomo skočili v glase, potem pa spet pridemo nazaj v studio, ne hodite daleč, se gledamo. T2 je prvi ponudnik 4K TV vsebin v ultravisoki ločljivosti v Sloveniji. V T2 klubu 4K LG 55-palčni televizor za samo 20 evrov na mesec.
Lep pozdrav, že smo nazaj, govora pa je o odbojki na Mivki, tukaj le ob meni Tadej Boženk, trener slovenske reprezentance odbojki na Mivki, tudi sam odbojkaš. Tadej, kako sploh zgleda to trenerstvo, pa kako zgleda reprezentanca? Ne? To je sicer ekipni šport, ampak sta samo dva športnika na igrišču. Kako izgledajo predstave in kako sploh zgleda slovenska reprezentanca? Prvo imamo moško, pa žensko. Ne? V reprezentanci se pač povabi najboljše pare v Sloveniji, torej najboljše posameznike. Potem se vse skupaj sestavi na treningu, postavimo neke treninge, da vidimo samo kvaliteto posameznikov. Mm-hmm. Potem pa zberemo tek po parih, kdo mogoče najbolj skup spada. Ne? Mm-hmm. Trenutno tega v Sloveniji še nismo počeli, je vse bolj novo, tako da že obstoječe pare treniramo, vidimo kvaliteto in to je to. No, zdaj je takle, slovenska reprezentanca je sestavljena iz dveh parov. Uh-huh. Torej, ko se borimo za olimpijske igre, kvalifikacije za olimpijske igre, sta dve ekipi, dve moški, dve ženski. Skupaj morajo premagati drugo reprezentanco. Uh-huh. In na koncu so tri tekme, oziroma dve tekme. Moš dobiti dve, da greš naslednji krok. Uh-huh. Če prva ekipa zgubi, a ne, mora druga zmagati, in potem je zlata tekma. Aha. In se lahko spet znotraj te reprezentance pomešajo pari in postavimo za tretjo tekmo čist en drug par. Tako. Zanimivo. In pol tista tekma, ko se zmaga, evo, gremo gor spet. In spet gremo od začetka. Osnovni par, cak. Lahko pa čist iz prvega para postiš, da nič ne mešamo. Ne? In recimo, če pridemo na olimpijske igre, to pomeni, da bojo na olimpijske igre prišli štirje pari, potem samo dva? Ne, na olimpijske igre pa pride samo en par. Samo en? Samo en par iz moške, torej samo en. Zdaj tekmujemo po dve, a ne? Torej dve ekipi, potem pa, če se mi uvrstimo na olimpijske igre, gre samo en par, torej samo en par na reprezentanco. Aha, en moški in en ženski. Tako. Ampak v vsakem primeru pa, če gremo moški in ženski, ne ločeno. Ne, ločeno. Ženske tekmujejo zase, moški tekmujejo zase. To razumem, ampak ne morejo iti pa samo moški na olimpijske, lahko, ženske pa ne. Lahko. To je čisto ločeno. Reprezentanca za ženske odbojke na Mivki je čisto drugo. Ja, moška, zdaj razumem. Ampak dva moška. Tudi potekajo tekmovanje. Tako. V redu, zdaj sem se pa malce zapletel. Ja, dobro. No, super. Kje pa smo sploh Slovenci in kako potekajo zdaj kvalifikacije za olimpijske igre? Verjamem, da gre za Tokio, ne? Tako, gre za Tokio. Trenutno smo se Slovenci vrstili prvič v zgodovini Slovenije, ne? V tretji krog, torej zadnji krog kvalifikacij za olimpijske igre. Kar je res, zelo sem ponosen, da sem del tega vesel za fante in za punce, v obe dve reprezentanci. Tako da imamo 23.6. gremo v Haag, kjer je ta finalni del 16 ekip in samo eden prvi se vrsti, prva reprezentanca se vrsti v Tokio in tako smo rekli že prej, reprezentanca je sestavljena iz dveh ekip, ampak samo ena bo nastopila na olimpijskih igrah. Ja, potem pa je zdaj res en tak čas verjetno trdega dela, treningov, priprav. Kakšne zasedbe pa imamo Slovenci, kdo vse je v naši reprezentanci? Mislim, da najbolj poznana sta Jan Pokršnik in Nejc Zemljak, potem pa še Daniel Pokršnik in pa Črtomir Bošnjak. Mhm. To je pri moških, kar se tiče članske selekcije. Pri puncah imamo pa Tjaša Kotnik, Tajda Lošin, Nina Lošin pa Špela Morgan. Mm-hmm. Tukaj imamo še tretji par, ki sta Kregar Klara in pa Tjaša Jančar. Mi imamo tri pare, pri moških žal samo dva. Mm-hmm. Vedno lahko menjaš, a ne? Vedno lahko, tako da nikoli nisi nimaš tega mesta v reprezentanci. Mm-hmm. A ne? Torej, ves čas želimo, da se fantje oziroma punce dokazujejo. Tako. Kako pomembna je pa tukaj kemija? Ne? Verjetno, če ste samo dve osebi, morate res se dobro čutiti med sabo, biti povezani in se dobro poznati. Ja, jaz res tukaj sem zmeraj gledal, da se res dobro razumeš z soigralcem. Nisem maral, ko sem sam igral, nisem maral, da imamo kakršenkoli konflikt, rad se imajo stvari rešene. Vedela smo drug, kot da smo brata, ne moreš drugače, ker ne gre, ker če je malo konflikta, malo jeze, ne gre. Se vidi na igrišču. Tako. A pa potem se te pari, ki so se dosti tudi družijo v privatnem času?
Od začetka vsak se zelo druži, aha, potem pa, ko prvo leto mine, drugo, pa že ugotoviš, da je bolj, da smo samo na treningih bolj skupaj, se bolj razumemo, kot pa če smo že cel teden se skozi gledamo. Ja, to pa verjamem, da se nekako se ljudje bolje zastopimo, potem če nismo res non-stop skupaj. Kako pa poteka samo delovanje v klubih? Koliko klubov imamo Slovenci, ki se lahko mladi upišejo na treninge odbojke na Mivki? Tako, v Ljubljani imamo, mislim, da 3-4 klube. Zdaj zaenkrat je tak povezano še, če si dvoranski odbojka, je sigurno še nek klub v istem okolišu za odbojko na Mivki. Žal deluje samo odbojka na Mivki zaenkrat, teh klubih samo poletje. Jaz se zelo trudim, da bi to spremenili, da se poveže tudi preko zime v dvorani, ki imamo to možnost. Ne? Mm-hmm. Drugač pa mislim, da v Sloveniji imamo vsaj 10 klubov, kjer se lahko otroci oziroma tudi starejši upišejo ta klub, vsi imamo dobre trenerje, tako da mislim, da več kot dovolj možnosti za upis v odbojko na Mivki in če le imate željo, da naredite ta prvi korak, grete sprobati to odbojko na Mivki, skor sem siguran, da vam bo všeč. Kdaj pa je primeren sploh čas za otroke, da začnejo z odbojko na Mivki? Tako je recimo 12-13 let, ko že malo razumejo, da je žoga, da moraš žogo odbiti, da znajo ujeti žogo, pa važno, da se zabavajo. Ne? In to je kar nekaj. To je glavno, sploh recimo pri rekreativcih pa res. Tudi sam lahko opažam, imam kakšnih 100 metrov od doma, imam igrišče in kadarkoli gre mimo vedno zasedeno, sem pa tja, sem tudi jaz šel, ampak je bilo treba res rezervirati že kakšen par dni prej in to je verjetno trend tudi po Sloveniji. Imate plan, morda, kaj veš, se gradijo nova igrišča, kako je s tem? Ja, veliko se govori o tem, da se bodo gradila tudi dvorane še. Ne? Zdaj imamo trenutno v Sloveniji samo eno in ta je v Ljubljani, v Črnučah. Jaz si res srčno upam, da bi mogoče vsaj še ena bila v okolici Ljubljane, potem pa še naprej, ki je po Sloveniji. Drugač pa ja, nova igrišča pač, to je dost tak odbojka na Mivki, ko sem rekla prej, raste. Ne? In ko si sam ugotovil, ni več tog prostora, sploh popoldneve, da bi igral. In potem se najde društvo, se postavi dve igrišči in evo, že imamo spet. In tako se to se zdaj gradi na nek način in upam, da bo čim več teh organiziranih klubov, ki pač bi postavili svoje igrišča nova, pa da bomo imeli kaj trenirati. A pa bi rekel, da je ravno to, da je odbojka na Mivki olimpijski šport tudi nekak pripomore k popularnosti samega športa pri treningih recimo. Pa se strinjam, mislim, želja vsakega športnika, mislim tudi, da vsakega mladega športnika je nastop na olimpijskih igrah. Zdaj pa, če je tvoj šport na olimpijskih igrah, normalno, seveda, že toliko večja motivacija. Če že pogledamo, če športa ni na olimpijskih igrah, ne, nimamo toka, ne, te želje, ker toliko sem gledam na sebe. Tako da mislim, da to kar pripomore. No. Za čist razvoj v Sloveniji, za odbojko na Mivki, pa mislim, da je kar kongresni trg naredil svoje, ki imamo svetovno serijo. Veliko ljudi takrat res zanima odbojka na Mivki in tudi sam opazim, da po tistem turnirju je veliko več zanimanja staršev, otrok za treninge, za treninge odbojke na Mivki. Imate kakšna mednarodna velika tekmovanja tudi v prihodnosti, katera so v kratkem planirana tukaj blizu nas? Tukaj blizu nas je Ljubljana, ki je, mislim, da prvi vikend v avgustu. Pred tem en teden je državno prvenstvo v Kranju. Upam, da bo še kakšen turnir te srednjega kakovostnega razreda, da rečem, da ni glih svetovna serija, ker vemo, da to je določen strošek organizacije, kakaj te mednarodne srednje evropske prvenstva. Mislim, da je v Avstriji. Dosti je, Avstrijci imajo zelo močno odbojko na Mivki in veliko naših parov se zapelje čez mejo in odigrajo gor te tekme. Tukaj v Sloveniji, pa kot sem rekel, Ljubljana res naredi tisto svoje kongresni trg, neko vzdušje dvigne. No, poleg tega, da se sam malo vrneva nazaj v Hagu, so te v bistvu kvalifikacije za olimpijske igre. Kdaj točno so in a se da to kje spremljati? Točno so 23. do 26. 6. Vse je prenos na YouTube, vse tekme bodo v živo.
Tako da, če samo upišete finale, kvalifikacijski turnir, olimpijske igre Tokio, boste našli tam link, povezavo, kliknete in bo vse tekme. Se pa mislim, da, da bo zelo dobro za spremljati, ker so naredili posebej tako veliko areno. Mislim, da so prvo naredili na svetu, ki lahko so tri nastropja in spremljate iz dost neposredne bližine. A ne, ni tribuna narejta nazaj, ampak je narejta na vzgora. To, da prijete in gledate vzgora na vzdol. Res lepo. Zanimiv, zanimiv. Ja, potem pa le spremljajte in navijajte za naše ase, torej držimo pesti, vso srečo na, na tem kvalifikacijskem turnirju. Bi bilo verjetno to prvič za Slovence, da bi se vrstili na olimpijske igre, če bi nam uspelo. A ne? Tako je. Ja, to bi bilo res ena taka prelomnica. Ne? In želimo vam vse dobro na tem turnirju, no, da res pokažete zobe. Hvala lepa. Čisto za konec, tada je še eno malce neprijetno vprašanje, mogoče. Dej mi povej, kako lahko odbojkaši in odbojkašice zmeri izgledate tako fajn? Kaj je skrivnost? Pa mislim, da tu je res, tako smo rekli, vročina, mivka, teže gibanje, poskoki in veliko odrekanja, če gremo za profesionalni šport. Mislim, da tukaj se vse skupaj poveže. Pa na koncu tudi, ko pride ljudje gledati, večino smo zgoraj brez, pa punce so še mečken bolj pomankljivo oblečene in le moraš se tudi. jaz mislim, da tja pride, zaide tudi marsikdo, ki ga šport ne zanima toliko, pa res v bistvu... je fajn za pogledat, no, to lahko kar povem. Tadej, še enkrat, hvala za tvoj čas, vso srečo na turnirju na Nizozemskem in mi bomo stiskali pesti za vas. Super, hvala lepa. Takole, malce pobliže smo spoznali odbojko na mivki, sedaj pa je čas, da gremo na hitro v oglase, potem pa se spet vrnemo tukaj iz studija Figovec. Se gledamo. Pozdravljeni, sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Jaz sem prvi vdih in prvi dotik. Sem pot, solze in zmaga. Obstajam v nešteto oblikah, barvah in zvokih. Jaz sem konec in začetek vsega. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Življenjska zavarovanja zavarovalnice Triglav. Več na triglav.si.
Lepo pozdravljeni spet v moji družbi, čas je za prometne novice. V Radovljici je zaradi prometne nesreče zaprta Gorenjska cesta, obvoz je po Kopališki in Kranjski cesti. Na Dolenjski avtocesti je zastoj tovornih vozil pred mejnim prehodom Obrežje proti Hrvaški, dolg je 2 km. Čakalna doba pa je tudi na mejnem prehodu Gruškovje. Štajerska avtocesta bo zaradi del med Vranskim in Blagovico proti Ljubljani zaprta od danes 28. maja od 20. ure do ponedeljka 31. maja do 5. ure. V Novem mestu bo popolna zapora v krožišču Tabletka predvidoma v soboto in nedeljo med 7. in 19. uro. Mejni prehod Sečovlje bodo odprli v noči na 1. juni ob polnoči. Na ljubljanski vzhodni obvoznici poteka obnova priključka industrijska cona Moste, letališka cesta, tovorni promet in avtobusi nad 3,5 tone so iz smeri Štajerske proti Dolenjski preusmerjeni na severno obvoznico. Za več informacij o dogajanju na ljubljanskih cestah, predvsem o tem, kaj se gradi in dela, pa seveda lahko kot vedno preverite na spletnem portalu Prom.info. Takole, na kratko o prometnih informacijah, sedaj pa mislim, da lahko kar preverimo, kaj se dogaja pa v našem studiu pri Figovcu. Hvala, Gala, za besedo in za vse prometne informacije. Se bomo pa kmalu gledali še z vremenom. Ne? Zdaj pa le spremljaj, kaj ti ena zanimiva tema se obeta. No, se gledamo. Se gledamo. Namreč govorili bomo o kodiranju v živo in z menoj v studiju sta že dva gosta, Dare Pejič in Luka Frelih, tako da dobrodošla v naši družbi. Ne bom jaz predstavljala, kaj je to kodiranje v živo, ker se mi zdi, da boste vidva znala najbolje povedati, kaj v bistvu sploh je kodiranje v živo. Pa mogoče, če začnemo s čisto najbolj splošno definicijo, kaj to pomeni, to je vsaka programerska dejavnost, ki z ukazi v programskem jeziku ali z algoritmi ustvarja glasbo ali vizualije. To je najbolj splošna definicija, gre za relativno mlado disciplino. Luka mogoče ve malo več iz prakse, mogoče pove kaj več o jezikih programskih, ki se uporabljajo v tem live codingu. Je pa za nami en festival Algopolis. Pred dvemi tedni smo imeli v Ljubljani, v Osmozi pri društvu Ljudmila, srečanje mednarodno srečanje live codinga, med katerimi so bili tudi domači live coderi. In kako v bistvu dejansko, Luka, zgleda to kodiranje v živo? Ja, zgleda na delež zelo podobno navadnemu, bom rekel, nastopu elektronske glasbe v živo. S tem, da pač posebnost je, da ponavadi se projicira za, recimo, za nastopajočim njegov screen, se pravi koda, ki jo on piše in ki jo on spreminja in uporablja, je vidna tudi obiskovalcem. Je del nastopa. Gledalcem, je del nastopa, ja, in je en od pač bistvenih delov nastopa je tudi to, da je koda vidna in da jo lahko gledalci vidijo in pač probajo razumeti se. In je potem kodiranje v živo v bistvu umetnost ali programiranje ali spoj obojega? Vsekakor je to oboje. Pač gre za programiranje kot nastop, pač kar je skor po definiciji tudi umetnost. Koliko časa pa že obstaja kodiranje v živo? Kdaj se je vse skupaj začelo? Ja, prvi začetki so recimo tam nekje 15-20 let nazaj. Lahko pa govorimo tudi že o neki predzgodovini live codinga, na katerega so vplivali tudi ostale discipline, glasbene. Nekateri raziskovalci govorijo o vplivu turntablizma iz hip-hopa, circuit bandinga in ostalih zvrsti, pa tudi hackinga, ki ima dost povezave s tem, vsaj v metodi dela, ne toliko v umetniškem pristopu. Tako da predzgodovina je veliko daljša, kot si lahko mislimo, ampak pravi začetki so pa tam nekje 15-20 let nazaj. Kdaj pa je prišlo v bistvu to v Slovenijo? Ne? Ste vi mogoče prvi, ki se ukvarjate s kodiranjem v živo ali so bili že pred vami? Ne, jaz nisem. Jaz sem itak bolj rekel, še, se še učim, no, probavam. Zdaj, mislim, da prvi tak večji dogodek posvečen kodiranju v živo je bil festival
nekaj let nazaj, Music Tech Festival, mislim, da je bil, oziroma Irzum. Se pravi, to je bil en bolj, bom rekel, posvečen avantgardni glasbi oziroma sodobni tehnološki glasbi, ki je imel ena edicija poudarek na tem. Potem par let nazaj smo na festivalu ta od pritličja, kako je že? Grounded. Grounded, videl en nastop tujega live coderja v Channel Zero. No, zdaj pa nekako, mi smo pa mogoče Ljudmila prvi, ki pa malčken bolj na daljše proge, bolj sistematično probamo spodbujati to sceno in tudi domače glasbenike, da se s tem spopadejo in tudi recimo, da tujce prepelemo, kakšnega tujca ali pa zdaj prepelemo v koroni, dostka tudi po streamu. Zdaj so pač predstavimo časi naši publiki. In to je v bistvu tudi, lahko bi rekli, neka idealna oblika za prek streama na nek način. Je lažje kodirati v živo prek streama, ko pa mogoče kakšne druge glasbene nastope. In zdaj ste organizirali v bistvu tale festival, v bistvu lahko rečemo mednarodni kodiranje v živo Algopolis, ki ste ga prej že omenili. Kaj vse se je tam dogajalo, koliko časa je trajal, kaj vse so gledalci lahko oziroma poslušalci lahko videli in slišali? Ja, vsled korone smo morali ta dogodek skrčati na en dan in sicer smo izvajali uživo in nadaljavo. Imeli smo dva domača live coderja, ki sta bila z nami v Osmozi, to sta bila Rob Canning in pa gostujoči Bruno Gola. Rob Canning je iz Maribora, Ired Ževeč v Sloveniji že par let, se ukvarja z live codingom. Bruno Gola je bil naš rezident v okviru projekta On the Fly, v katerem je društvo Ljudmila še eno leto in pol. To je skupaj s partnerji iz Hangarja, ZKM, iz Karlsruhe in pa Utrehta, Creative Coding Utrecht, je z nami, ki skupaj raziskujemo in ustvarjamo nove skupnosti na področju EU, kar se tiče live codinga. In na tem srečanju smo imeli okroglo mizo skupaj z gostujočim predavateljem, Giovannijem Morjem, ki je predstavil monografijo na temo live codinga. Potem smo predstavili tudi prvo domačo raziskavo o občinstvih live codinga, ki smo jo naredili v okviru projekta On the Fly, skupaj z Nino Dragičevič in Tjašo Poreber. In z nami so bili še tudi gostje nadaljavo iz partnerskih organizacij. Na to so sledili tudi nastopi v živo in pa preko Radio Študent, torej tudi na radijskih valovih. Ne vem pa, če je to edina idealna oblika za live coding, jaz mislim, da je še bolje v živo, ne? Tudi kodiranje v živo, že samo ime pove. A pa je bil dober, kakšni so bili odzivi, je bilo veliko obiskovalcev v narekovajih? In obiskovalcev smo imeli veliko, dosti je bilo tudi zanimanje iz drugih držav, mislim, da so nas spremljali tudi v državah, za katere sploh nismo pomislili, da bomo kdaj segali tudi na ta področja. Naprimer? Naprimer, to so bile poleg partnerskih držav, se pravi Španija, Nizozemska in pa Nemčija, še bolj oddaljene Mehika in ostali partneri, v katerih se je live coding dosti bolj razširil kot pri nas, bolj je to znano v večjih mestnih središčih. V Evropi je to Velika Britanija, Barcelona, Japonska tudi in pa Mehika. Tam so največji taki središča oziroma hubi za live coding. Deloma bo to, upam, da enkrat tudi Ljubljana postala, tako da vsi programeri, ki imajo kakršnekoli želje po nastopanju in programiranju v živo, jaz bi jih povabil, da se udeležijo kakšnih naših delavnic, katerih bo leto še nekaj, vsaj dve recimo, v okviru naših srečanj kodov živetja, skupaj z našimi domačimi live coderji, med katerimi lahko omenimo Luka Prinčiča in pa še kakšnimi tujci, recimo pionir Alex McLean, ki bo z nami, upam, da naslednje leto. Bomo pa še izkoristili to priložnost, da predstavimo raziskavo, ki je potekala z producenti in ustvarjalci. Raziskava je pokazala na en določen manko v teh live coding občinstvih v Sloveniji in mislim, da je eden odmed ključnih momentov tudi to, da imamo prostor in Ljudmila vsekakor je tak prostor, ki bo nudila
možnost srečanja in delavniških nastopov in nastopov v okviru koncertov, dogodkov in tako dalje. Da se bo tudi live coding oziroma kodiranje v živo v Ljubljani lahko razširilo. Luka, kaj pa je tebe, vas, pardon, popeljalo do tega, da ste se začeli s tem ukvarjati? To je po mojem kar dost normalno zame. Jaz sem pač že zelo dolg se ukvarjam z računalniki, pač programer, samouk, že od malih nog. In potem nekje tam na faksu sem se zapletel ali pa bom rekel začel sodelovati z umetniki. Tako da v bistvu programiram umetnost in za umetnost že zelo dolg. In ko je pač nekako se razvila ta forma, ta oblika programiranja v živo, bom rekel, da me je kar že od začetka zanimalo. Zdaj pa sem pa mogoče malo bolj, malo manj vajen nastopati. Uh-huh. Kot kar običajen nek glasbenik, pa recimo nimam te kilometrine, no, tako da mi gre malo bolj počas, ampak z veseljem. Ajkaj treme. Trema je, seveda, vedno. Tako da z veseljem pa no, preizkušam orodja, ta različna odprtokodna orodja za kodiranje v živo, različne programske jezike, tega je zelo velik. Uh-huh. Velik live coder je v bistvu tudi razvije svoja orodja. Uh-huh. Jaz sem tudi že nekaj probaval in je tam 10 let nazaj z njimi eksperimenti na to temo recimo. Pa, tako da ja, zame je to pač zelo, zelo zanimiva stvar in sem zelo vesel, no, da imamo zdaj eno tako priložnost, da to počnemo tudi v bistvu v skupini, ki je vedno lažji. Pa se tudi malce naučite nekaj eno drugega. Ja, eno drugega si malo več glav, več predajamo vem, ideje, izkušnje in je, gre lažje. Pa je bolj običajno, da se live codinga oziroma kodiranje v živo loti nekdo, ki je programer, pa bi se rad začel tudi ukvarjati z glasbo umetnostjo, ali nekdo, ki je že drugače glasbenik, pa raziskuje nove načine in se nauči programskih jezikov in podobno. Ja, v bistvu je za oboje seveda to zanimiva možnost. Mogoče, da bi rekel, da je vse mečken več glasbenikov, ki recimo že dalj časa delajo z računalniki, ampak z drugimi orodji. In potem v bistvu v live codingu dobijo neke vrste možnost, da sami kreirajo orodja, da sami definirajo te algoritme, da ni več to samo klikanje in tako, kot pravijo, square pushing, ne? Ampak da v bistvu lahko algoritme, se pravi pravila, zakonitosti, po katerih se glasba razvija, sami delajo, zelo fleksibilno je to orodje. No, veliko svobode in prostora zagotavlja. No, ampak za nas programerje, ki pa je pa tudi zanimivo, ker v bistvu mogoče nam mečken odstrani eno vrsto tega strahu in se lahko probamo in poskusimo in tudi nastopače. Ker so neki taki predsodki, oziroma stereotipi, da programeri so bolj introvertirani pa bolj tako noter. Tukaj pa lahko zaživi še ekstrovertni jaz programerja. Hvala za enkrat. Mi se bomo še pogovarjali, predtem pa gremo za nekaj trenutkov v oglase. Se gledamo.
Spremiš plesni izziv? Seveda. Zapleši Jeruzalemo in se poslani. Lahko solo. V dvoje. Ali v skupini. Lahko pa si ište te lepo nagrade. Akcija. Jeruzalemo. Posnetek pošli do 4. junija na info@lvd.si. Jerusalema i hayalami i londolose. Zapleši Jeruzalemo, se posnami in pošli posnetek do 2. junija na info@tvl.si. Poleg tega, da se boste pri tem imeli noro fajn, si pa lahko prislužite še kakšno od čudovitih nagrad. Akcija in zapleši Jeruzalemo! Pozdravljeni, sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencijalih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Ja, še vedno se pogovarjamo o kodiranju v živo z Daretom Pejičem in z Luko Frelihom, tako da dobrodošla ponovno v naši družbi. Veliko smo že povedali, pa morda zdaj malce več o tej tehnični plati kodiranja v živo. Odprto kodno program je v bistvu nek princip, na katerem se tudi dela v bistvu kodiranje v živo. Kaj sploh je to? Odprto kodno programje je, pač so to programi, ki pri katerih avtori vnaprej dajo uporabnikom veliko svobode, štir glavne svobode so, se pravi, da jih uporabnik uporablja, za kar koli želi, da jih deli s svojimi prijatelji, da program tudi spreminja in tle je zelo pomembno, da če program hočeš spreminjati, moraš imeti izvorno kodo, ki je potem odprta koda, pomeni to odprto kodno. In seveda, da tudi to spremenjeno obliko deli z drugimi objavlja naprej. Skratka, gre v bistvu za programe, ki niso samo zastonj, ampak dejansko so prosti, svobodni, da se razvijajo tako, kot njihovi uporabniki pač želijo, ne pa samo kot avtor. Tako da bi rekel nekako podobno kot, ne vem, ljudska pesem, ki jo vsak lahko po svoje malo priredi, je pa tudi prosto program je prosto, da ga vsak si zase posvoji in nadgradi, spremeni. Pomenili ste ljudsko pesem, pa mogoče za to eno vprašanje, ali je kodiranje v živo kot zvrst glasbe žanrsko omejeno ali se lahko tudi, ne vem, klasično glasbo ali pa ljudsko glasbo z kodiranjem v živo predvaja? Ja, pač v bistvu orodje za kodiranje v živo so pač podobne kot kjerkoli drug inštrument, lahko jih uporabljamo za kakršno koli zvrst glasbe. Bom pa iskren, da seveda to nista najbolj tipični mogoče zvrsti, a ne? Vsem gre bolj za neke vrste, mislim, največkrat gre za recimo elektronsko glasbo, zdaj pa tle je pa zelo širok spektr od bom rekel, eksperimentalne do tako imenovanega algorejva, kjer je pač poudarek seveda, kot ime pove, na plesnih ritmih in ki se tudi dostikrat izvaja v bistvu na velikih zabavah. Dare, vi pa lahko poveste, mogoče, kar ne zale, morda nekdo posluša to in se mu zdi, wow, jaz bi to poskusil, pa ne ve, kako, kje, kaj, kako se naučiti. Pri vas obstajajo delavnice, kjer se najbrž lahko naučimo kodiranja v živo. Ja, pri društvu Ljudmila
Že od lani naprej redno organiziramo srečanje live koderjev, to so kodoživetja. In ta srečanje bomo tudi organizirali letos, predvidoma še dve delavnici bosta na to temo. Z nami bosta naslednje leto, upam, še eden izmed pionirjev Algorave, Alex McLean iz Velike Britanije in pa Joanna Armitage, še ena live koderka iz Velike Britanije. Trenutno poteka tudi še tečaj pri Luku Prinčiču, Super Collider za punce. Na tem tečaju so tečajnice že osvojile osnove programskega jezika Super Collider, ki velja za enega bolj zahtevnih, ampak tudi zelo uporabnih jezikov za live coding. Tako da vsekakor gradimo na tej sceni že aktivno vsaj od lani. Čeprav, kot je rekel že Luka, nismo prvi. Miha Cigler je to že pred 15 leti zaznal to sceno v okviru svojega festivala. Mi se tukaj lotevamo zadeve bolj celostno in bi želeli privabiti vse, ki jih zanima live coding. Bodi si so programeri, bodi si so umetniki, ki bi se radi naučili programiranja. Je potrebno kakšno predznanje ali? Samo tipkovnica in razkužila. razkužila zdaj v tem času, ne? Dane je omenil programske jezike. Kateri programski jeziki so najbolj popularni, recimo temu v kodiranju živo, pa ali so vsi primerni ali nekateri niso? Kako je s tem? Obstaja pač zelo veliko orodij, ki je razvitih prav za kodiranje v živo. Recimo eden trenutno bolj popularnih je recimo Tidal Cycles, ki je prav v bistvu poseben jezik za programiranje vzorcev, ritmičnih in melodičnih vzorcev in se pač zelo veliko uporablja recimo prav za Algorave. Potem Darež je omenil Super Collider, to je v bistvu en dost, mislim, mečkan starejši sistem za programiranje glasbe ne in zvoka ne nujno v živo, ampak pač seveda, ker v bistvu zna vse, zna tudi kodiranje v živo zdaj in se tudi veliko uporablja, sploh malo mogoče malo bolj izkušeni. Zdaj, če že naštevam, seveda ne bi rad izpustil Sonic Pi, to je pa recimo orodje, ki je pa prav namenjeno začetnikom, tudi otrokom, kar ne pomeni, da ga ne uporabljajo tudi že kakšni bolj resni umetniki in je v bistvu del tega ekosistema okoli računalnika Raspberry Pi, ki je sploh so te mali poceni računalnički, na katerih se lahko učimo programirati, no, ampak tudi recimo mi že bolj izkušenih imamo zelo radi za razno razne umetniške namene ali pa industrijske ali pa karkoli, pač kjer mogoče, če si človek ne želi, ne vem, da 1000 evrov za nekaj, kar zna že računalnik za 50-100 evrov. Pa sploh, če še ne ve v bistvu, ali se bo tega lotil, ne, tudi povedem profesionalno, hoče samo poskusiti, potem je primerno. Za nek poskus, za malo igrati se, probati je ta Sonic Pi recimo odličen. Pa drugače, ne, ker je Luka omenil otroke, se na kakih delavnicah tudi kakšna mladina pojavlja oziroma je interes pri mlajših generacijah za kodiranje v živo? Ja, jaz mislim, da interes obstaja, je pa potreben samo ta korak, da se dejansko pristopi k stvari. Jezikov se ne da naučiti čez noč, jaz mislim, da je treba tudi malo ustrajati. In z neko redno, z rednim učenjem in obiskovanjem delavnic se da tudi marsikaj nares. Jaz bi tudi pozval mogoče vse programerje, ki ne vidijo smisla samo v programiranju ukaznih vrstic za bančno poslovanje, za velike sisteme, ki bi radi ustvarjali na svojem področju, da se nam pridružijo, tako da programeri vabljeni, bodoči programeri, programerke vabljene, vsekakor je to nekaj, kar je vredno raziskati in mogoče je to ena prihodnost, ki jo lahko gradimo skupaj. Ja, da se res razširi programiranje na vsa področja, na katera je možno, ker v bistvu je možno skoraj vse že zdaj, ne, tudi s programiranjem operirati.
Luka, drugače, ne gre samo za glasbo, lahko gre tudi za recimo temo vizualne podobe pri kodiranju v živo. Se vi poslužujete tudi slednjega ali samo glasbo ustvarjate? Ja, jaz se pravim, da zelo eksperimentiram, tako da absolutno tudi vizualje. Tudi zato je precej enih orodij, recimo ena najbolj enostavna za probati je, se imenuje Hydra. To je ena programerka, mislim, da iz Kalifornije naredila, kjer v bistvu kar v brskalniku se priklopaš na ta program in potem z ukazi programiraš vizualje, podobno kot so nekako recimo temu v 70-ih delali z videoefekti, z videofeedback, povratnimi zankami, videosintetizatorji, pač zdaj je to, ne rabiš nič kupiti, nič namestiti, niti greš na to spletno stran in programiraš, lahko probaš seveda tudi stvari, ki so jih že pred tabo kdo naredil, jih malo spreminjaš. To je sploh, recimo prej smo govorili o odprtokodnem, ne, tudi pri live codingu je zelo priljubljeno to, da se delijo te skeči, peči, programi, kakor jim pač rečemo. In potem lahko to probaš, spremeniš kakšen del in se mogoče prek tega tudi malo bolj spoznaš, kaj naučiš in malo izboljšaš svoje pol nastope. Razširiš svoje tudi lahko nastope. Ja. Takole za konec, Dare, kje vse vas lahko v bistvu najdejo ljudje, ki bi želeli se v bistvu ukvarjati oziroma podrobneje spoznati s kodiranjem v živo in kakšno vlogo ima tukaj morda projekt On The Fly? Ja, On The Fly bo vsekakor še z nami, vsaj še eno leto. Poleg naše spletne strani, kjer najdejo osnovne informacije, ljudmila.org, vabim še vse gledalce in gledalke, da nas spremljajo po družabnih omrežjih, Facebook, Instagram. Naslednje leto bo z nami programerka, live coderka iz Španije, Ana Carreras, ki bo tukaj en mesec in tudi v okviru tega rezidenčnega bivanja organiziramo delavnico, tudi za mlajše. Letos bo potekala delavnica prav tako za mlade do 25. leta, predvidoma jeseni, več pa najdejo, kot rečeno, na naši spletni strani in pa na naših družabnih omrežjih. In tudi na YouTube ne posnetke, da si lahko, nekaj so že gledalci zdaj lahko poslušali in si ogledali, da si lahko še pogledate kako dejansko in poslušate, kako dejansko to izgleda in kako se sliši. Hvala vama za obisk v studiju in uspešno kodirajte v živo še naprej, pa upam, da se bo to razširilo tudi v Ljubljani, toliko, da bomo lahko rekli, da smo tudi na nek način prestolnica kodiranja v živo. Hvala za vabilo. Mi gremo zdaj v oglase, po oglasih pa bosta tukaj v studiju kraljevala Luka in Rok. Namreč čas bo za rubriko Voditelji Ljubljana TV se predstavijo in tokrat predstavljamo Luko. Se gledamo! Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim.
Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Sprejmeš plesni izziv? Seveda. Zapleši Jeruzalemo in se poslani. Lahko solo. V dvoje. Ali v skupini. Lahko pa si ište del lepo nagrade. Akcija. Jeruzalemo. Posnetek pošli do 4. junija na info@lv.dj.si. Jeruzalemo. Zapleši Jeruzalemo, se posnami in pošli posnetek do 2. junija na info@tvlj.si. Poleg tega, da se boste pri tem imeli noro fajn, si pa lahko prislužite še kakšno od čudovitih nagrad. Akcija in zapleši Jeruzalemo! Vabimo vas na izziv. Do 2. junija nam pošljite svoje posnetke plesa Jeruzalema. In 11. junija bomo izžrebali najboljši posnetek, ki ga bodo čakale tudi dobre nagrade. Tako da čakamo vas, pošljite nam posnetke na info@tvlj.si. Poskusite, ni tako težko. Jaz sem prvi dotik in najboljša pustolovščina. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja Zavarovalnice Triglav, ki jih lahko oblikujete po meri vas in vaših najbližjih. Zavarovalnica Triglav. Lep pozdrav, že smo nazaj, to je bilo programiranje v živo, kako v živo z računalniškimi programi ustvarjati glasbo in druge vizualne efekte. Ja, res precej zanimivo. Zdaj imamo pa v studiu že novega gosta, ki je tak zanimiv gost. No, zanimiv gost, gospod, tak gospod je, ampak še pred tem pa gremo na vreme. Vidim, da je sonce posijalo v Ljubljano in Gala, jaz mislim, da imaš ti tudi en vsaj malo vpliv pri tem. Ker danes je namreč tudi svetovni dan sonca, si vedela to. A res? Ali me to hecaš? Ne, res. To je čisto zares. Ja, jaz imam s soncem eno tako navezo, takole v bistvu ga z lasom zagrabim in potem ga privlečem tle nad Ljubljano. Ja, fair, fair. Kadar se mi zdi, seveda. Se vidi. Ja. Priznam pa, da nisem najbolj fan visokih temperatur, tako da tako jaz malo uravnavam, tako da meni paše. Ja, zdaj le si kar dobro zrihtala. No ja, kar povej, kaj nas pa čaka, da bo sonce. Danes bo pretežno jasno. Zjutraj ponekod po nižinah še megla ali nizka oblačnost, čez dan pa bo v notranjosti občasno tudi zmerno oblačno. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem popoldne bodo krajevne padavine. Na Primorskem bo zapihala šibka burja, najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 11 do 18, na Primorskem pa tja do 23 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, popoldne bodo krajevne plohe. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki pa bo v ponedeljek ponehala. Takole, vremenska napoved je taka kratka, nekoliko tudi sladka. Kako sladek pa je naš naslednji gost, Rok, pa kar preverimo v studiju. Ja, jaz mislim, da precej sladek, Gale, jaz mislim, da precej sladek. V studiju se nam je, hvala Gala za tole čudovito napoved, zdaj pa se res posvetimo našemu gostu, sladkemu, televizijski voditelj, improvizator, kuhar, gurman, zabavljač, si enkrat rekel, da si zabavljač. Luka Korenčič, Luka, pozdravljen.
Živijo rok. Živijo, a sem pozabil, kakšen samostalnik, da tako če mirno gledaš? Ne, rekel si, da si sladek. A ja, sladek, a ne boš, gond on zgrampi, jaz tako, nisem sladek. Tako, še, tako, pa kaj pozabil si, igralec, ulični igralec. Ulični igralec, ne, točno, a nam unoro, ne. Po pojem rad, tudi. Ne, ne verjamamo. Ok, no, Luka, zdaj pa dokaž, da sem pozabil samostalnik pevec. Pevec, ja. Vapensiero. Ne, se viš, da... Odlično, ja, vem, da rad poješ. Da rad pojem, ampak da si izmišljujem, izmišljujem si tekste. Ne? Lepo, lepo. Aha, improviziran glasbenik v bistvu lahko. Na improviziji si pogosto nastopil, ne? V bistvu sem samo enkrat. Samo enkrat, ampak je bilo takrat res dobro. Dvakrat je bilo. Mislim, imeli smo tudi svoje predstave, ne? Kjer je veliko improviziranega teksta Luka, za peti. Zanimivo. Veš, kaj me na začetku zanima? Verjetno ne samo mene, tudi vse naše gledalke in gledalce. Kaj se trenutno dogaja s tvojim videzom? A si boš zamenil imidž? Ne vem, ne pač... Rekli so mi, ne, da zdaj pa, da zdaj pa 25 gledam. Ne. To sem mi včeraj rekel. Ne. Mal te, kako bi rekel, adolescentne dijaške brčice, ne. Ja. Take, kot jih zmore vsak 13-letnik. Pa jaz pri 25-ih nekako, to je pri meni, do kamor pride. No, se. Jaz pa nisem nikoli zares dolgo, bom proval zdaj en mesec pustiti, aha, da vidimo, kaj bo z tega, ne. Luka, poleg tega, no, vse to, kar smo omenila, danes si tudi prišel takole lepo zrihten, si tudi oboževalec barvastih nogavic. Ja. Ja. V bistvu sem, moram reči, da pač te enobarvne nogavice mi niso nekaj pri srcu, ne sploh ne neke črne ali pa trno modre. Ja, lahko, so grožaste. Ja, mislim, tako, te take so bolj športne, ne, jaz ne nosim toliko športnih oblačil, ne, pač belih nogavic nimam. Že od vse, odkar sem nehal sabljati, ne, takrat smo rabili bele. Sabljač, točno, tudi to je. Koliko stvari mi ne vemo v Luku. Luka, deva mogoče se malo vrniti nazaj. Že praktično celo življenje se ukvarjaš z improvizacijo. Kdaj si začel, kako si začel in kako se je potem razvijala tvoja pot iz improvizatorja v vse sorte stvari, povezovalca, moderatorja, TV voditelja, snemalca, reklam, zabavljača in vse te reči. Ja, v srednji šoli sem se spoznal z improvizacijo, kjer se mnogo kateri dijak spozna z improvizacijo. Včasih je bilo to bolj centralizirano v Ljubljani pa Mariboru, zdaj pa mislim, da je že razširjeno lepo tudi vse tja do Celja pa Primorskega. Pa tako, ne? Se pravi, šolska improliga, ne, mnogi seveda poznajo to, ne, so že slišali za to. In to je v bistvu tekmovanje v gledališki improvizaciji, kjer se ekipe različnih gimnazij in srednjih šol, ne, včasih tudi dijaški domi, ne, kakšni dijaški domi so imeli, pionirski dom je imel recimo svojo ekipo v šolski improligi, ne, notri se je kadil, zdaj naš znani, priznani igralec, tadej Pišek, naprimer. A, tako, no, evo, vidiš. In potem iz šolske improlige si šel v improligo. Tako je, iz šolske improlige sem šel najprej na faks. Ker takrat kako se je to išlo? Na kateri faks si šel, Luka? Najprej sem šel na filofaks. Na filozofsko fakulteto študirati ruski in nemški jezik. O, hrašo. Ja, ploha, hrašo. A ploha, bolj ploha. A to je bolj bilo kratko? Pa ja, mislim, da sem preživel ene dve leti na filofaksu, no. Kaj takega. Pol sem pa probal srečo na FDV-ju. Aha, ampak... lik obrat na pot, kakor pri men. A ti si šel pa najprej na FDV, pa pol na filofak. No, vidiš, to so te klasične improdestinacije, lahko rečemo. Ne? Tako, no, vse ne, drugače pri, recimo pri improvizatorjih iz marsikaterih vod, ne, so prišli res, da, so, da je veliko filofaksovcev, FDV-jevcev, agrofetevcev je bilo tudi kar nekaj, ne smemo pozabiti tudi na kakšnega strojnika, ne, ali pa elektrofaks, pa kakšni biologi bi se najdel, ne, kemiki. Zelo improvizacija je mnogo koga, spektr, širok spektr, mnogo koga kalila, ne, niso pa vsi ostali potem
v tej... Ostali smo pa FDV-ovci, pa tisti so fakta, ker smo imeli več časa. Ne? Tako nekako na tej kulturni sferi, ne? Da se še naprej ukvarjamo z neko kulturo, z nekim nastopanjem, ustvarjanjem. Ja, no kako pa, koliko in ki pa danes improviziraš? Ja, danes da je te čase nekaj veliko. No, bomo, nekaj nastopov se že obeta, sem videl. Nekaj nastopov se že obeta, mislim, da imamo ne prihodnji teden. Poglej, nekle sem. Tukaj sem imel še malo več kil, ne, tole sem pa ogreval občinstvo, recimo, na Slovenijo ima talent, ne, to so tudi taki, se veš, ne, vedno, ko se snemajo take vdaje, kjer je veliko občinstva, je ponavadi en človek, ne, ali dva, ta zadolžena za ogrevanje občinstva, ne, ja, tako, a se imamo dober, ne, se veste, ja. Polka pride, pač Mario Emršič, ali pa, ne vem, Sašo Stare, gor, kdo je takrat vodil, a je bil... Takrat je vodil, se mi zdi, Jože Robežnik. A, pa Matej Puc. Pa Matej Puc, če se ne motim, ja. Sta one dva takrat vodila Slovenija, ima talent. No in pa če treba to publiko ogrevati. No, torej pa recimo ulična predstava kulturnega društva Priden Možic, ne, Goran Završnik iz Kamnika je tole skoval in je bila predstava De politik. Ne, spravi, igrali smo trije politike, vsak je imel takle svoj pult in smo hodili v krog. Potem je pa še nekdo ljudem ponujal jajca, gnilo, sadje, moko. Ne, mi smo brali zdaj, mi smo brali prav transkripte govorov iz parlamenta. Oh, ne, wow. Se pravi, vse od osamosvojitve pa do ne vem katerega leta, različni transkripti, ko si malo bral, ljudje so pa potem lahko izražali svoje mnenje, ne, koliko je bilo to včasih. No, ta lepa slika je pa iz imenitne predstave, ki jo je skovalo ulično gledališče Ane Monroe. Ne? Ane Desetnica prihaja zopet med nas, konec naslednjega meseca se začne, ne, 36. ki se je pa Mati Korajža, Bartol Brecht. Aha. Je bila predstava imenitna, mednarodna, cel avtobus igralcev je bil iz vse povsod, iz Španije, iz Anglije, Francije, Latvije, Litve, Rusije. Se pravi, res je tako zelo, mednarodna. Mednarodna, zelo uspešna, smo kar veliko potovali z njo. Ne. Šli smo z njo nastopati naprej tudi v San Sebastian. V Španijo. Ne. To je pa v Španija, to je v bistvu bil Baskija. Baskija, ne. Baskija, no, se je v Španiji. Ne. San Sebastian je pa naprimer mesto, ne, z največ Michelin zvezdicami. A res, to je pa tudi nekaj zate. No, še več o kuharski poti, podvigih in o še kakšnih drugih tvojih podvigih bova govorila še po oglasih. Takole malce pobliže spoznavamo našega voditelja Luka Korenčiča. In Luka je tudi ljubiteljski metalec postrov in v prostem času smotko, kot ga imenujemo, občasni prostovoljni težak. Ampak takega ga imamo radi in še pobliže ga bomo spoznali po oglasu. Težak, kdaj potežim? A ja, ne, nisi. A, žak, to sem hotel reči. Z vami sem Šana Flogi, voditeljica oddaje Ženska s konceptom. Karma je pravzaprav vesolni zakon. Z novo oddajo Prebojeno srce Slovenije bi rad dvignil zavest ljudi in prebudil srca vseh ljudi naše ljube Slovenije. Jaz sem skozi srečen človek. Po pozdravljeni vdaji Snovalci prihodnosti, kjer bom imela odkrite pogovore s podjetniki, menedžeri, inovatori. Jaz mislim, da je skupni imenovalec mojih programov ljubezen. Sem Vesna Levstak. Da bi bilo varnih in zadovoljstvom izpeljanih čim več za ljudi pomembnih dogodkov, sem se odločila, da svoje znanje in izkušnje delim tudi z vami. Stres je naravni odziv našega organizma, ki nas v bistvu pripravlja na akcijo. Moje ime je Peter Slapšak in se že več kot 17 let ukvarjam s financami. Se gledamo na Ljubljana TV.
Že smo nazaj v studiu Figovec, danes pobliže spoznamo našega voditelja Luka Korenčiča. Luka, kako si? Da te pobliže spoznamo. V redu, ne? V redu. Mislim, pobliže, ne? Lahko v teh 20 minutah lahko lepo praskamo po vršini. Ja, se res. Ne moramo zares spoznati človeka v 20 minutah. Lahko pa zanetimo ta, to iskro zanimanje. Ja, da bojo vsi, Luka, daj mi povej kaj več o tem. Luka, povej mi ti kaj več o tem. Veliko sva govorila o tvojih uspehih, usponih, izzivih. Eden izmed večjih, tako lahko rečemo, življenjskih uspehov, ki je res tako vredno zavidanja, je, da si v enem obdobju v bistvu shujšal 50 kilogramov, čeprav vem. To je res eno tako... 55. To je zelo zavidljiva številka, no. Jaz sem imel 135 kil. Ja, no, ampak da, vsem. Ni tako težko. Je verjetno težko. Kako imaš 65 kil, težko shujšaš 55 kil. Ne? Ja, se moraš najprej zrediti, da pa je lahko toliko shujšaš. Ja. Kako je bilo? Pa kako, da si prišel na to odločitev? Ješ kaj, čas je bil, ne, jaz sem tako celo življenje neki hujšal, ne, prav je, da pol po 30. letu je vedno težje načeloma, ne, naj bi bilo, ne, ker se imamo pač, ko si mlad, imaš boljšo presnovo. Pa sem si rekel, no, zdaj si pa 29 star, ne, pa bi lahko shujšal in mi je prijatelj dal dober nasvet in je rekel, daj, preglej tole dieto, morda bi bila pa tale zate, glede na tako, kako se rad prehranjuješ. In sem pogledal to paleo dieto, si prebral nekaj člankov, ne, naprimer enega tudi iz 19. stoletja. Wow. Ali zgodnega 20. stoletja, ne, ta me je najbolj prepričal. In potem sem se prehranjeval po paleo metodi, ne, se pravi, tako kot paleolitski človek. Nekako, sem golfov s parmezanom. Ja, dobro. Parmezan je pa res ena taka stvar, ki se težko odpoveš. In koliko časa si pa rabil s to? Nekaj 6-8 mesecev, tako hitro. Eni bi rekli celo prehitro. Prehiter, ja. Ne, da ne, ampak pol se je, ker ko stopiš enkrat v to fazo ketoze, tako rekoč, ne, pa ko telo navadiš, da se more hraniti z maščobami, ne, in ne sladkori, potem zelo učinkovito napada lastne maščobne rezerve. Ne. Se zna dejansko hraniti s temi rezervami, ki jih imamo. Ne. Glavni problem se mi zdi je to, da se telo ne zna hraniti z rezervami, ki jih imamo, ampak ti sporoča v glavi, ne, daj pojej kos kruha ali nekaj takega, ne, čeprav imamo dovolj sala na sebi, ne, da bi preživeli lahko še dolgo. Ja. Ja, dobro, čestitke, no. Ja, hvala, no, ampak se zdaj pa, leto se priznam, da se malo redim, sem že ene dvakrat, trikrat začel, pa mi ni šlo eno mesečno karanteno, ali pa ene dvomesečno karanteno bi rabil, no, pa bi šlo teh 15 kilic dol. Ja, mogoče pa spet nazaj malo na to paleolitsko, kako se že... Ja, se igrim vedno na to. Ampak vseeno, to so zdaj ta še vedno zdrava nihanja, malce gor in dol gre pri vsakem. Ja, recimo, no. Dobro. Moram paziti zaradi garderobe, a veš, ne, ker vso to ta staro, ta široko XXL garderobo, ne, sem že podaril naprej drugim. A, to je tudi eno tako dejanje. Ja, XL da, ljudem, ne, pač potem tako, ne, malce bolj krepkim, tako da pol mi bo zmanjkalo za obleč, da veš, ja, da se no, še kaj več. Ja, to je tudi en tak zdaj, lahko rečemo, finančna motivacija. Definitivno. Ja. Sploh zdaj, ki je tako težko kupiti stvari, ne. A veš, se jih ne moreš probati v garderobi. Ja, pa... In jaz ne morem kupiti srajce, ne hlač, brez da jih probam. Ja, vsaka srajca mi drugač... Tudi številke niso iste. Ne, niso vse iste, pa kroji so drugačne. Veš, pa zgleda, tako v redu, pa se usedeš, pa ti grejo kle vsi gumbi narazi. Ja. Ali pa kaj tako. Tako to moraš... V tej srajčki zgledaš super, Luka. Si drugač tudi kuhar, velik kuhaš, velik gurman, ljubitelj dobre kulinarike. Ljubitelj dobre kulinarike, hrane, ja, to pa ja. Ja. Bil si tudi na Masterchefu, kakšna je bila to izkušnja za te? Zanimiva izkušnja. Tako zanimiva izkušnja bi priporočal praktično komorkoli, no, ki je vajen morda kakšnih stresnih situacij kdaj ali pa tudi dela pod pritiskom, pa seveda, da... ga ni strah kamere, no, ali da se ne sramuje pred kamero. Je pa tudi
taka ne dobra stvar. Ne. Recimo tudi tukaj imamo velikrat kakšnega gosta, ne, ki je malce bolj sramežljiv, pa se pol že sprosti. Ne. Sej za mnoge, pozabi malo nekaj. Ja, za mnoge je lahko to prva izkušnja pred kamerami. Uh-huh. Kaj pa od vseh hrane bi ti zase rekel, da pa najbolj prepraviš? Če bi zdaj... Zdaj recimo, ja. Peleš na dejt punco, prvi dejt, najbolj ključen, neki moraš skuhati. Ja, da jaz skuham. Ti moraš skuhati. In rečeš, to je zdaj, to je zdaj, to je zdaj odvisno od punce. Okay. Veš, ne poznaš ne. Punce, nič ne veš, kaj bo, ampak rečeš, to neč, bo pa ona. Ne, to ni, to je pol slab date, ker se nisi pripravil. Okay. No, pa nekaj veš, eno tako, jedno luka. Tako, kada bi Mašo povabil na zmenk in pol bi tam v dojka pekel, pa to, ja. Ona pa mesa ne je. A veš, to moraš prej vprašati, ne, a ti ješ meso, a si na kaj alergična, ne, ali kaj tacega, okay. Ne, da ti pol tam... Ta punca je vse, na nič ni alergična. Vse ima rada, ampak eno stvar pa ti najbolj pripraviš. Ja, če bi samo eno stvar mogel tako pripraviti, bi mogoče pripravil karbonaro. Jaz sem ljubitelj karbonare, tako moram reči. Sploh testenine so mi blizu. Ne zelo redijo testenine, drugače hitro rade, ampak jih zelo radim. Karbonaro zelo dobro naredim. Ne. Lahko pa se tudi s kakšnim raviolom bi pohvalil ali kaj takega. To je tako... A veš, tako samo eno stvar, če bi rekel, zdaj, kaj bi ti jedel skos, ne bi tako lažje odgovoril. No, kaj ne, pa bi ti jedel? Pa drugače ne bi nikoli pripravil samo ene stvari. Ja, no, ne, se je več za zmenek, hodov. Ne, mora biti več hodov, mora biti ena lepo. Paštetkica prej, ne, pa tako, pa tak, tak, vse to. Nizat se mora to, ja. nizat, to mora biti doživetje. Mm, experience. Ja, dober, no, se pravi. Je pa težko kuhati zame. Sploh težko, včasih težko gledam, druge, ki kuhajo. Ja, če so tako nekaj, daj sem jaz nekaj pripravil, pa tako, kaj je to, kaj, pa tako gledam, pa grem včasih raj tako stran, tako, jo, in jaz sem tle gost, ne smem preveč težiti, grem tako rajše stran. Ne. Nekateri me velikrat rečejo food naci. Ja, jaz jih razumem. Jaz v bistvu se kar postavljam na ja. To stran nekaterih ljudi. Te očitki verjetno niso za mano. A ja, si bil, ja, sej si bil. Ja. Smo imeli ne, eno druženje. Tole čebula pa režeš ken runkel. Ja, sej si jo... Šir na robe obrnil. Ja, sej si jo res. Ja, tako, ljudje ne dajo znajat, ne znajo dati parmezana ven iz pakunge. No. Tako, ja, ne odpira ja. Se pakunge ten, ki je oska, kaj je trikotnik, ne? Pa jo pol pač režeš, še sprot režeš uno folijo dol, zato da parmezan ven dobiš, ampak odpreš na ta široki strani in pol vzameš cel kos parmezana ven in ga narivaš in pol ga daš lahko nazaj noter in pa tudi veliko dele časa sveš, ne, zato ker na uni strani, ki je odprta, ne, ni parmezan, ampak je skorica od parmezana, ki parmezan že tako varuje pred zrakom in vsem tem. Pol so pa ljudi tako, parmezan se mi je posušil, ja! Ker se ga na napačni strani odprli ljudje. Ja, če želite več zvedeti o tem, si preberite Food Nazi manifest, ki ga je Luka izdal prejšnji mesec. Luka, se strinjamo. No? Smo tukaj na tvoji strani, pustva hrano, ki vidim, da sproži, tako malo si se prožil to napadalno pozo dal. Pojva mogoče... Mal v druge... Kaj je? Ne, ali... Ko si rekel, food nacijo. Brkice. Ne, ja. Brkice. Mogoče kuharska oddaja na Ljubljana TV se obeta? Ja, lahko, ne, se veš, to moraš pa našo direktorico vprašati, nekaj smo se že pogovarjali, tako ne. Jaz poznam še način, lahko sem tukaj poveva, da je, pa da naslednji teden začnemo, pa direktorca ne omogla kaj dosti narediti glede tega. A ja, ker si zdaj pa ti rekel. Ker ne, zdaj je pa v jetru, ne, zdaj so zdaj pa ljudje jetru, to videli, zdaj so zdaj, se... Zdaj moramo pa narediti, ne, recimo sej, če bi klele eno dobro, v tem ali malem studiju eno dobro napo namontirali, ne, bi to šlo, ne. Ampak pa tako, veš, to kuhanje, ne, v takih malih studijih je vedno lahko problem, ne. Težko kuhaš vse. Ja, ne. Ja. Luka, daj mi še nekaj povej. Tvoj guilty pleasure, tvoje ugodje, za katero se počutiš malo krivo, tvoje, kaj bi rekel, da je to zate? Pa to je pa kar cel moje življenje. si drugač bi rekel, da si tak uživač, hedonist. Sem uživač, hedonist, sem... Lahko sem tudi delav, ne, ampak drugače pa raj lenarem. Aha, ne. Pač tako, to na zofi sedeti, ko nič početi, nekje sredi narave, nič
početi, ne poležati. Nerad grem tako, o, zdaj pa gremo kle na en hrib ali bo en gost noter, ne, pa prideš gor, pa poješ en sendvič, pa nazaj dol. Ne, jaz bi kle piknik. Dve urce, ne, malo pikniciral, ja, tako ja, ja. Na lahno, ne, pa sedel, ne, včasih mi kakšni reče, o, kako si pa ti pragmatičen, ne, pa tako, ne, pač kaj, moraš biti pragmatičen, ne, da si lahko pol čim bolj len. No, če si vse stvari, si veš, če si vse stvari dobro naštimaš, ne, pa to boš imel potem kasneje manj dela. Manj dela, ja, ja. To je v bistvu zelo, zelo uporaben na svet. Veš, ena stvar, še, ki me pri tebi fascinira, vsi Ljubljančani te poznajo in ti poznaš skor vse Ljubljančane. Kaj je tle, tle v centru, misliš? Ja, mislim, ne moreš normalno hoditi s tabo po centru. Tako zmeri, o, Luka, živjo, kje si Sale, živjo, kje si Brane, kje si, tako, prav, da, mislim, ta čas, človek s tabo hodi po Ljubljani, je recimo, ne vem, od tukaj do centra je ponavadi, jaz hodim 10 minut, ko grem pa s tabo, pa pol ure, ko se zmeri pogovarjava z enimi ljudmi. Ja, meni je to tako, tako mestno življenje. Ne? Mi je to res, da imamo mogoče kakšno uro več časa, čez take prijetne ure, ko so ostali v pisarnah, ne? Pa se mi lahko premaknemo na kakšen sestanek ven. Drugače se pa red pogovarjam z ljudmi, ne? Vedno najdem kakšno hitro temo, vedno kje spoznaš koga novega. Ne? Veliko ljudi ustavljam, ki imajo živali, ne? Pa pse. Ne, si pač, tudi velik ljubitelj živali. Ja, velik ljubitelj živali in psov, ne, če bi le lahko, bi kuškov imel, pa muckov ogromno, ampak za psa potrebuješ veliko časa, ne, pa se mi zdi, da moj življenjski slog bi potreboval enega res mirnega psa, ne, tako da bi rekel, tukaj sedi tiho, bodi, ne, in da bi on lahko potem čakal. In ti bi čakal. Takole malo čohol. Ja, enega angliškega si predstavljam s tabo, ker si tak, malo imaš to džentelmensko karizmo ti. Ja, drugače sem bil vedno ljubitelj molosov, ne, se pravi velikih psov, nekakšen ja, ja. Angliški mastif. Ti je takole malo uno čeljus dol visi. Tako, ja, ali pa tako več kot masline, bolj je simpatičen. Ne. Ali pa tudi kakšen novo fundlanc ali pa kaj takega. Ne. Zdaj le moram reči, da zelo všečna pasma, ne, je naprimer ameriška akita. Akita. Ne, zgledajo zelo simpatične, drugače lahko je malce bolj oster pes. To tudi a, moj brat ima japonsko to akito. Originalno akito. Ja, ja. Ne, kaj je malce manjša, ne, una je še tako dvakrat večja. Ameriška akita je pač tako Bernardinca akita, tako, tako rekoč. Tako da ja, psi so mi izredno pri srcu, čudovite živali, drugače pa tudi mačke, ne, in... Tudi doma so neki druge. Mački zadnjič, ko sem bil, da kar okoli malo laufajo. Ja, imamo nekaj mačkov, ne, imamo, ampak imajo prosti dostop ja, ven na ulici, ne, imajo mačja vratca, to, jaz pravim, mačka imaš lahko noter, samo če živiš vsaj v 6. štuku, ja. Ali pa tako enem 3. štuku, ker drugače hoče itak dol skoči, ja. Ne, ker ne moreš zadržati noter. Mjau, mjau, mjau. Luka, za konec še vprašanje, kaj je najbolj čudna stvar ali pa zanimiva stvar, ki jo še ne poznamo o tebi, pa si jo naredil v življenju, ampak še vedno toliko čudno, da lahko poveš to na televiziji. No, joj, ste si... Ne vem, zdaj si me pa dubo. Zdaj sem te pa dubo. Ne vem, enkrat sem v Ljubljanco skočil, v taki rimski togi, ne, ker smo igrali smo v bistvu... Neki grškega bolj je bila, neka taka grška scena. Si imel ta Ivan Hribar moment. In to je bilo direkt nasprot Petkovškovega nabrežja, tamkaj je tudi lokal Petkovšek, ja, na tej strani, ko so arkade na tržnici. No in ko sem jaz šel gledat, kako bom to noc skočil, ne, sem pač pogledal dol, čez ograjo, a je bilo tako, to je tok visok. Je že v redu. Sem, kaj sem pa jaz skočil, sem pa jaz stopil gor na ograjo in potem še moj 1,80 m in ko sem pogledal dol, je bilo to kar naenkrat ene 2,5 m več, ja, kakor prejšnič, ko sem gledal, ne, in mi je takrat rekel tudi ja. Naš Gorov Sojnik, direktor našega uličnega gledališča Ane Monro, da se je pa videl, da se malo cviknil. Ja, verjamem. No, in pol, ko sem skočil dol, ne, se je pač tudi toga mi tako dvignila, da so se da so se spodne hlače dvignen. Jaz sem imel ta plan sem imel, ne, da kam pa jaz padel not v vodo, bom pa nekaj časa še mrtvaka plavil. Ja. Pa je bila Ljubljanca tako mrzla, da sem takoj izplezal na ta splav, en splavček me je čakal. Aha, lepo.
Luka, hvala ti za to anekdoto, hvala ti, da si se nam... Mislim, Rok, hvala tebi, da si me povabil, sploh, da ste si vzeli na vaši imenitni televiziji čas, tudi za nekaj takega, koga kot sem jaz, sploh pa ti, Rok, ki si tako imeniten voditelj, velik človek in sem tako razgledan, tako mlad, tako lep. Ne. Hvala, Luka, za vse to. Jaz sem čeprav se s rajco bi lahko kakšno kdaj po obleku, pa hlače imaš prekratke, glede na to, koliko imaš dolge štumfe, ampak drugač pa rok si pa super. Ti si fajn, Luka, ti si fajn. Ne, ti si fajn. Ok, mi gremo v glase, mi dva si gremo pa še malo komplimente dajeti. Ne, ti si fajn. Ne, ti si fajn. Pa tale se rajčka, o, Luki. Ne, joj, pa ta pullover, gledaš, ko... Lepo vabljeni k ogledu naše nove jutranje rubrike Dobro z dobrim. Dobre navade, dobre prakse, dobra hrana. Kako lahko ustvarite nov produkt, ga spravite na trg, ki je pa še dober in družbeno koristen za okolje, za družbo in še za marsikoga. Tako da vsak petek ob 8.30 v naši jutranji oddaji Dobro z dobrim. Od svirki iz repe, veganske palačinke in še marsikatera ideja bo prišla na plan. Sledite nam, glejte nas, ne bo vam žal, kajti dobro gre skupaj z dobrim. Pozdravljeni. Sem Oskar iz agencije Oskar. Potovanja so moje življenje in celo moje življenje na samo potovanje. Govoril vam bom o potovalnih izkušnjah in spoznanjih, o potovalnih potencialih in bogatstvu, o potovalnem smislu in skrivnostih. Vse to že 25 let združujem in potnikom predajam skozi potovalno filozofijo agencije Oskar. Sem del ustvarjalec in direktor, mentor in vodnik, sopotnik in sočlovek. Pridružite se mi, vabljeni. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Jerusalem, Ikayalami. Zapleši Jeruzalemo, se posnami in pošli posnetek do 2. junija na infoafna.tvl.si. Poleg tega, da se boste pri tem imeli noro fajn, si pa lahko prislužite še kakšno od čudovitih nagrad. Akcija in zapleši Jeruzalemo! Ja, lep pozdrav, že smo nazaj, vsi skupaj smo ja, noter. Prosim. Ampak veš, kaj je problem, če imaš gosta, kot je Luka, ne? Ker noče it. Ne? Noče it. On hoče biti še vedno na televiziji. On je zabavljač, on je zase rekel, da je zabavljač in poglejte, a je kakšna oseba bolj zabavljaška kot Luka? Težko jo najdeš. Težko. Čau, Luka. Zdaj pa je šel. Končno. Kaj ti čas je za aktualne informacije? Ne? Čeprav bi se lahko Luki posvečali celo vdajo. Jaz sem imel še toliko vprašanj. Nekaj sem si napisal, sam itak nima veze. Pa on na vsako normalno vprašanje zelo na široko odgovori zelo velika anekdotami. Luki. Kako ga ne bi imel rad? To vsi ga imamo radi. Radi imamo pa tudi galo, sploh kadar nam prinaša svežen novic, ne? Ja, in tokrat vse skupaj, ne? Aktualno, promet, vreme, še zadnjič danes, gala, kaj je dobrega, kaj bo dobrega, kaj se dogaja? Ja, v Ljubljani bo marsikaj dobrega, namreč po odpovedi prireditve prejšnji teden se ta petek na Pogačarjev trg na tržnici vendarle vrača odprta kuhna. Sproščena, hkrati odgovorna druženja v skladu z zaščitnimi ukrepi bodo v prestolnici potekala sončni petek med 10. in 22. uro, so sporočili organizatorji. Odprta kuhna se vrača
po prevetritvi odloka o uživanju hrane v bližini prevzemnega mesta. Med drugim vas bo pogostila tudi izjemna ekipa iz ljubljanske restauracije Tabar pod vodstvom izjemnega šefa Jakoba Pintarja, nosilca naslova Mladi talent 2020 po izboru priznanega kulinaričnega vodnika Gomijo. Z nami na terenu pa je tudi Pija. Pija, lepo pozdravljena. Ja, lep pozdrav tudi nazaj. Tukaj že prav prijetno diši na Pogačarjevem trgu. Z mano pa je tudi Alma, soustanoviteljica odprte kuhne, ki se je letos končno že odprla. Slišali smo že nekaj, da imamo danes posebnega gosta tukaj. Bo to edini letošnji gost ali nameravate s tem nadaljevati? Na kakšen način ga boste sploh izpostavili? V bistvu je danes kar nekaj novih restauracij oziroma novih gostov. Eden, ki je pa čisto posebno in je v bistvu prvič z nami, je Jakob Pintar iz restauracije Tabar, razglašen za najboljši mladi talent leta 2020 po vodniku Gomijo. Tako da nameravamo s tem v bistvu nadaljevati seveda tudi v prihodnje, takoj, ko se nam lahko kdo pridruži, ga bomo seveda z veseljem gostili. Mogoče že namik, lahko že naslednji teden pričakujemo spet koga? Jaz mislim, da morajo vsi priti na odprto kuhno, pa vsak teden odkriti kaj novega. Tako. Lahko pa že danes odkrijemo nekaj novih ponudnikov. Kateri pa so to? Danes so prvi z nami Tako Polako z res odličnimi takosi, Lepotica z eno prijetno, malo, lepo slovensko potičko, potem Maze, brand Maze, ki pripravlja plant-based hrano oziroma vegansko hrano. Z nami so še Meat Business, mojstri peke mesa. In pa, no, ljudje vidimo, so kar navdušeni in veseli, da so lahko svet z nami, tako da kar nekaj novih imen. Jaz predlagam vsem meščanom in meščankam, da se sprehodijo pa na sobišče. Tako, vsekakor pridite, res tako odlično diši, tudi sama si bom nekaj postregla, ko zaključim z današnjim terenom. Sicer pa se moramo držati verjetno kakšnih ukrepov? V bistvu se moramo držati vseh ukrepov, ki veljajo v tem trenutku. Jaz mislim, da po dobrem letu privajanja na te ukrepe smo se res vsi že tega naučili in vestno spoštujemo vse zakonsko predpisane zadeve. Ljudje se ne hecajo s tem, tako da ne ljudje, ne gostinci, ki so tukaj in vsem je v največjem interesu, da bo naše današnje druženje in uživanje v dobrotah varno in prijetno. Tako, super. Ja, le skupaj nam lahko uspe in držite se ukrepov, zato da bo odprta kuhna lahko odprta še celo poletje. Alma, najlepša hvala. Opozarjam vas pa še na en ukrep. Namreč tega ne vidite iza kamere, ampak za kamero se nahaja prav poseben ekološki otoček, kjer lahko tudi vse kozarčke, pribor in ostale zadeve takole razgradite, tako da tudi pospravite za sabo, nekaj lahko storimo vsi skupaj. Najlepša hvala, dokdaj boste danes tukaj? Danes smo tukaj do 10, se pravi od danes dalje smo vsak petek, vsak sončen petek na Pogačarjevem trgu od 10 do 10. Najbolj le sonce celo poletje. Alma, najlepša hvala. Zdaj pa se vračamo nazaj k tebi, Gala. Pija in Alma, najlepša hvala, da ste pripeljali tole vzdušje odprte kuhne, tako da lepo vabljeni tudi vsi gledalci, da se odpravite na Pogačarjev trg in preverite, kaj imajo tam naši gostinci za ponuditi. Sedaj pa kar preverimo še, kaj se dogaja drugod v prometu. Na ljubljanski severni obvoznici je pred krožiščem Tomačevo zaradi okvare vozila in odtrganega kolesa oviran promet na prehitevalnem pasu proti Zadobrovi. Na dolenski avtocesti je zastoj tovornih vozil pred mejnim prehodom Obrežje proti Hrvaški, zdaj je dolg že 3 km. Čakalna doba je torej na prehodu Obrežje. Na Gruškovju pa očitno ni več, tako da danes ima več točk prehod Obrežje. Zaradi prenove Dunajske ceste bo od 26. do predvidoma od 26. maja do predvidoma 26. julija 2021 promet oviran na odseku od ulice Bežigrad do Vilharjeve ceste. Od 27. maja do predvidoma 27. julija letos pa bo promet oviran tudi na odseku od Posavskega ulice do Samove ulice. Na obeh odsekih bo promet v obe smeri potekal samo po eni strani ceste.
Popolnoma zaprta je Lončarska steza, kjer potekajo dela na komunalni infrastrukturi, zaprta je tudi Rimska cesta, ki jo rekonstruirajo, pa tudi trg mladinskih delovnih brigad zraven Rimske ceste je prav tako zaprt. Iz centra pa še v Zeleno jamo, kjer je med Rožičevo in Kavčičevo zaprta Kajuhova ulica. Zaradi rekonstrukcije ceste je tam popolna in delna zapora ter prekop javne površine. Toliko na kratko, natančneje pa lahko kot vedno preverite na spletnem portalu PromInfo na naslovu prominfo.projekti.si. Sedaj pa še zadnjič danes preverimo, kakšno bo vreme. Danes bo pretežno jasno. Zjutraj je bilo sicer ponekod po nižinah še nekaj megle oziroma nizke oblačnosti in čez dan se prav tako zna pojaviti občasna zmerna oblačnost. Najvišje dnevne temperature bodo od 18 do 23 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem popoldne bodo krajevne padavine. Na Primorskem bo zapihala šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 6 do 11, najvišje dnevne od 14 do 18, na Primorskem pa tja do 23 stopinj Celzija. V nedeljo in ponedeljek bo delno jasno, spremenljivo oblačnostjo, popoldne bodo krajevne plohe. Na Primorskem bo pihala šibka burja, ki pa bo v ponedeljek ponehala. Takole, tako je naša vremenska slika, toliko za danes z moje strani, sedaj pa kar vračam besedo nazaj v studio. Hvala lepa, Gala, za tole izčrpno poročilo iz vseh področij. Ja, s pomočjo Pije, ki je imela tudi krasen intervju. Ja, Pija res najde tiste eminentne goste na vseh lokacijah, da povejo vse iz prve roke. Ampak je prav dosem zadišal po te odprti kuhni. Te, mi imamo sestanek potem na odprti kuhni tam blizu, tako da bomo šli cela Ljubljana TV. Mogoče celo tako polako, ko sva ga zanč preizkusila. Mogoče celo. Lahko pa seveda se pridružite tudi vi in nam potem pošljete na družbenih omrežjih, podelite z nami, kaj ste počeli, ne? In kaj ste jedli na odprti kuhni, dva hashtaga priljubljena in gledamo se. Gledali se bomo pa ponovno po oglasih, ko bomo zaključili z oddajo, tako da vzemite si čas še za zaključek. Se gledamo. Jerusalema i hayalami i londolose. Zapleši Jeruzalemo, se posnami in pošli posnetek do 2. junija na infoafna.tvl.si. Poleg tega, da se boste pri tem imeli noro fajn, si pa lahko prislužite še kakšno od čudovitih nagrad. Akcija in zapleši Jeruzalemo! Vabimo vas na izziv. Do 2. junija nam pošljite svoje posnetke plesa Jeruzalema in 11. junija bomo izžrebali najboljši posnetek, ki ga bodo čakale tudi dobre nagrade. Tako da čakamo vas, pošljite nam posnetke na info@tvl.si. Poskusite, ni tako težko. Jaz sem življenje. Zavarujte me. Izberite življenjska zavarovanja po meri vas in vaših najbližjih. Več na triglav.si. Well, I don't mind the slow down anymore. I don't mind the sound of my shoes on your floor. I'm gonna take this little house and make a home. And I'll never have to face my nights alone anymore, anymore. Lep pozdrav, že smo nazaj z oglasov in čas je, da jaz nadanem svojo učena očala. Aha, sem... profesorski zajmal. Kaj ti čas je za minuto za uganko? Kakšno zagonetko sem vam pa pripravil ta teden? Poglejmo si.
Lepo zdrav, spet je petek in spet je čas za minuto za uganko. Danes bomo poleteli daleč v Saharo, kjer je živel star Beduin. Imel je 23 kamel in kot se vsakemu človeku zgodi, je tudi on umrl. In seveda teh 23 kamel pa je želel zapustiti svojim trem sinovom. In sicer najstarejšemu sinu je želel zapustiti polovico kamel, drugemu najstarejšemu tretjino in najmlajšemu osmino kamel. Zdaj, otroci so videli poroko in so se začeli prepirati, jasno, kamele so živa bitja in jih ne moreš kar razdeliti na pol, da bo ta dobo 11 kamel in pol in tako naprej. Ampak mimo je prišel modri mož, jih pomiril in jim predlagal rešitev. Veste kakšno, zapišite v komentar in naj tiste pravilne bomo pohvalili, izpostavili v naši oddaji, tako da le potrudite se in rešite tale družinski spor. Seveda rešitev pomemo v ponedeljek, do takrat pa dobro razmislite in vse dobro. Ja, takole, no to je bila tale uganka s kamelami. Maša ima že kakšno idejo, nisi niti poslušala. Jaz se samo strinjam, da se ne more kamele kar napol dati. In da je, to, aha, to pa je tvoj, tukaj je pa tvoj ljubezen do živali. Ja. Ja, se pravi, ja, ampak vidiš, matematika lahko tudi včasih reši kakšno žival, tako da... Wow, ja. Podpiram to. No, humanistična matematika, ja, se temu reči. Zoistična matematika. Takole. Ja, vso srečo, no. Če, jaz mislim, da vam bo uspelo. Ta teden se mi ne zdi pretežka uganka, no. Tako da ja. Neč, dovolj, Gala jo bo rešila. Gala jo bo, jaz stavim na Galo. A je kar vprašava, če se je bolo. Dejva, jaz bom dal nazaj svoje normalna očala, ki so veliko bolj praktična. Ja, dejmo pozdraviti mogoče Galo, morda se pa celo nam javi Pija. Morda, preverimo. Živjo, živjo! Živjo, živjo! Lep pozdrav. Lep pozdrav, o, Pija, živjo! Eno presenečenje imam za vas. Poglejte, koga sem še našla, nekaj sladkega. Tukaj iz Pogačarjevega trga. To se mi je pa tako mudil, ker imam zdaj samo še 21 minut časa, prej me poberejo za nadaljno delo, da tukaj obiščem vse prijatelje na odprti kuhinji, ne, ki jih poznam in imam. Ne, drugače pa danes gleda res imenitna odprta kuhinja. Ne, in jaz vsem priporočam, da pridajo in se udeležijo. Mislim, da je 40 stojnic. Kar 40 stojnic, pravi 40 različnih ponudnikov res okusne hrane. Tako Polako je tukaj, ki smo z Rokom delali Reziči Ljubljano in ima tako ogromen kebab, doma narejen kebab, ne, v bistvu, lahko bi rekli tudi giro s temo, se pravi meso, ki se bo vrtel na palci in ga bo pol rezo dol in dajo noter v takote in meni se že cedijo sline. Ok, Luka, čist na kratko, preden te spustim, da greš, kaj si boš pa ti privoščil? Ja, jaz bom šel pa do Tako Polakota, zraven Tako Polakota je pa moj prijatelj mesar, ne, so let's meet again, ne, piše, ne, da se spet mesno srečamo, ki ima pa edini hamburger je tukaj letos na odprti kuhini, tako da moram sprobati ta hamburger, tako da Tako in hamburger, no upam, da ne bo preveč, pa upam, da mi sam dajo, no. Dobar tek, Luka. Želim ti en super, super hamburger. No, jaz pa tudi vam želim okusne palačinke in da še dobro zaključite tole oddajo. Mi, cenjeno občinstvo, se gledamo ponovno v ponedeljek, ko bom jaz v studiju. Daj, Pija, pet malo stran, bom jaz to vodu. No, tukaj je odprta kuhna, prav čudovito. Ja. Lejte, koga sem srečil, Pija Nikolič, kaj pa ti? Kakšne stripe prodajajo. Drugače, če smo že ravno pri... imajo celo nekaj, če smo že ravno pri tem, Luka in Pija, ne? Zdaj si je Luka kar precej dovolil, ne? Na začetku oddaje smo govorili o tem, da si lahko moški na televiziji dovolijo več kot ženske. Pija, a bi se strinjala s tem? Odvisno od konteksta in od človeka, bi rekla. Ja, vsekakor... lahko si zagotovo dovolijo mogoče malce drugačen humor, ampak tudi vprašanje sej...
Jaz zelo nerada stereotipiziram, zelo se zauzemam za vse spole in na njihovo enakopravno prezentiranost in verjamem tudi, da če sta dva človeka, ne glede na spol, se lahko spoštujeta, pa po moje spol tukaj ni tako pomemben. Ne. Zdaj, kdo si pa več dovoli, je pa seveda po moje odvisno od vsakega posameznika. Tako da evo, ja, tak diplomatski odgovor bom dala. To je bila zelo lepa razlaga. To je bila zelo, zato ker mi smo namreč brali Suzi, naš Suzi in je bila ena izjava od ene voditeljice, da si hodili. Si pa, Luka, res marsikaj dovoli. Recimo, ja, ravno je tukaj je gost in potem je šel tja in ne moramo se ga rešiti, to je ena težava pri teh zabavljačih. Ja, jaz samo še čakam, da prideš še tukaj v studio. Ja. Ja, nikoli ne reci, nikoli. Pa po drugi strani rekel je, jo, pa zdaj bom to neko dieto, pa neki dieto, jo vidiš ga pa tam na tržnici. Ja, najprej bom ene tako te, pa bom šel na hamburger, pa bomo pa videli, če bo še kaj place za kakšno sledičko. Ta naš Luka. Naš Luka, drugače pa Gala bo tokrat ta vikend tudi kaj prostora za to, da boš ti razvozlala še eno rokovo uganko, kot si jo tukaj. Veš, kaj meni ne gre skupaj, ker ena polovica, pa ena tretjina, pa ena osmina, to skupaj ni ena. To je že na dobri poti si, Gala. To v bistvu, po moje, bo tale, kako je že bil modrec oziroma beduin, ki je prišel mimo, bo zihar kakšno kamelo zase obdržal. Tako da... Luka, rokov obraz sporoča, da to morda ni tista pot. Ne, mogoče bo pa kakšno prinesel. Oh! No, v bistvu imaš prav, bo jo tudi odpeljal. Ampak ne bo nič na plus on, razen tega, da je rešil družinski spor. Ja, mogoče kao, če prinese svojo, potem da se matematika izide in potem on svojo... No, okej, bom še malce preračunala. Ja, zdaj pa že malo si kar izdala, no. Zdaj pa si... ampak ja, zelo na dobri poti si, zelo na dobri poti. Ja, sej, potem, če on svojo doda, jih je 24 in to se kar lepo deli in z dve, in z tri, in z opet. Gala, zdaj že preveč govoriš. Nekaj, se že povedal ti, ja. Sama jo reši doma. Drugače pa, Pija, mislim, da se ti bomo mi prav kmalu pridružili tamle na odprti kuhnji, yep. Ker če jaz prav vem, imamo tam blizu danes sestanek, ne? Tako da lahko raziščeš in poveš, kaj nam potem svetuješ, kaj si lahko privoščiš. Ja, jaz se bom malce oglasila tamle še pri palačinkarjih, o katerih lahko več izveste veni od naslednjih oddaj oziroma jutr. Lahko pa vam pretopim, glede na to, da skupaj delamo, poslovni sestanki so menda dovoljeni, vendar če pride policija, bomo mogli pokazati seveda, da smo iz iste ekipe, ker sicer lahko za eno mizo sedijo največ 4 osebe, razen seveda, če gre za družino iz skupnega gospodinstva. Tako da imamo to srečo, ne, da bo naš sestanek vseeno poslovni, pa čeprav v palačinkah. Ja, ne smemo preveč neformalnih stvari razglabljati na sestankih, moramo biti strogo profesionalni danes. Ja, tako kot naša televizija, kot ste videli zdaj, ne, je strogo profesionalna in samo formalne teme imamo tukaj. Hvala, Pija, hvala, Gala, se gledamo prav kmalu na palačinkah skupaj. Se že veselim in hvala za doprinos, kot daj. Ja, hvala tudi vama in se gledamo. Se gledamo, čau, čau. Lep vikend. Enako. S čim se pa bomo gledali po vikendu, ne? Vas pa najbrž tudi zanima. Ja, jaz bi mogoče danes sem še preden greva na to red izpostavil, da danes smo bili pa vsi voditelji v oddaji. Ja, to je pa redkost. Vseh pet. Vseh pet. Štiri je kot ustvarjalci. Dva režiserja tudi. Dva režiserja smo imeli, ja. Kar je tudi redko, to danes je poseben dan. Ja. Dan tak obilja, dan obilja. Dan skupnosti. In tudi dan sonca, ki je posijalo sedaj na Ljubljansko. Sonce praznuje svoj dan. Ja. Jaz sem tukaj. Jaz sem tukaj in bom z vami, upam, da tudi poletje, ne pa tako, kot je bil tale maj. Zopet sonce posijalo, takrat bo meni
zopet sonce posijalo. Si slišala tata nov komad od Magnifika? Ne, zlo, nisem dobar, slišala. Res, to je komad, bom poslušala takoj, ko bo konec oddaje. Ja, dva tedna nazaj. Tako da moramo zdaj zaključiti, da lahko je to... Dejmo, da bo, ja, dejva, v bistvu to klepetamo, da je ura reži skoraj najst. Kaj nas kaj čaka jutri? Jutri prav nič, oziroma ponovitve. A ja, jutri je lahko sobota, gledate res, na Ljubljana TV, pa tudi preko YouTube, če hočete. Drugače pa v ponedeljek začnemo ponovno z oddajami v živo ob 8. In ob 8.30 bodo gostje ponovno iz hiperbaričnih Humor Aha, Hyperbarics, ne? Peter Kokal bo tokrat gost, se pravi, bomo prav šefa dobili, če jaz prav vem, da nam pove še nekoliko več, oziroma tokrat gremo mi Tjane na teren preveriti, kako vse skupaj poteka. Potem bo prišel v studio Vlado Grlica iz založbe Grafit, govora pa bo o Snupiju in mulčkih, ne, neki nova zbirka stripov na temo Snupija, tako da to bo tudi zelo zanimivo. Potem bomo govorili o prenovljeni vili Zlatica na terenu in nazadnje o festivalu Trigger, ne, ki ga organizira, mislim, da gledališče Glej, festival sodobnih performativnih umetnosti, se mi zdi nekaj podobnega, tako da bomo trigani. A ti je sprožil trigger. Ja, yeah, I'm triggered now. Zdaj sem čist striggerana. Ampak še neodvisna prizoritvena umetnost. Tako aha, to. No, to se sliši zelo zanimivo. To je res en tak trigger. Še pred ponedeljkom pa si lahko gledate našo popovdansko oddajo. Danes je to, ker je petek činska s konceptom. Gostja pa bo Damjana Bakarič z naslovom Jaz berem, pa ti... zanimivo, zanimivo. Ja, res se radi tudi branju nekako posvečamo na Ljubljana TV. Seveda oddajo vodi Šana Flogi, kot seveda jo že poznamo iz Suzi in tudi iz popovdanskih oddaj. Tako je, povsod je z nami. Vi pa ste lahko tudi z nami, ne samo takole, da gledate, ampak se nam lahko tudi bolj aktivno pomagate udejstvovati, se lahko udejstvujete, nam pišete morda na info@tvl.si za kakšne predloge, ne, ali pa če vam kaj ni všeč, ne, včasih dobimo kakšen mail zadnjič rok, pa jaz nikomu niso bila všeč, tudi to je prav, ampak je prav, da povejo, pa meni je prav polepšal dan iskreno. Ja, polepšajte nam dan s kritikami ali pohvalami, s čimerkoli želite, pa seveda tudi na Facebooku, Instagramu in Twitterju smo prisotni, tako da spremljajte nas. Ja, ker se bomo tako končali, ampak veš, če te noben ne sovražite, tudi noben ne more imeti zaris rad. Veš, da si gleden. To sta dve plati istega kovanca, ne? Ja, točno to, ne. Ignoranca je nasproti ljubezni, ne sovraštvo. Wow. Jaz ne moram nič več povedati. To je ta stavk. Dajte malo razmisliti. No. Imejte se radi ali pa strastno sovražite. Samo bodite živi in strastni. Tudi ne pa mlačni. Ne biti mlačni. Ne mlačni. Uživajte in se gledamo ponovno v ponedeljek. Ja, imejte lep vikend. Čau. Dobrodošli nazaj v našo družbo. Z Damjano Kocjanc se pogovarjamo v hiperbaričnih komorah podjetja AHA Hyperbarics. Hiperbarične komore izdelane tukaj v Sloveniji. Ne. HBOT drugače izdeluje to. Ne. Ne, AHA Hyperbarics izdeluje. AHA Hyperbarics izdeluje. Podjetje AHA.